Lepo pozdravljeni na spletnem dogodku z naslovom Odprta znanost in Data Management Plan v programu Obzorje Evropa, zakaj je to potrebno poznati. Dogodek organizirata mreža nacionalnih kontaktnih točk Obzorja Evropa Slovenija in Centralna tehnička knjižnica Univerze v Ljubljani. Dogodek je informativne narave in je namenjen tako bodočim prijaviteljem, kot tudi prejemnikom financiranja iz programa Obzorje Evropa. Moje ime je Tilen Mandl. Danes bom moderiral predstavitve in naj vam za začetek povem par praktičnih napotkov. Dogodek se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu. Razprava se bo odvijala, ko bodo končane vse predstavitve, takrat bomo snemanje tudi prekinili. Če se vam med predstavitvijo porodijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite v pogovorno okno in zraven v oklepaju pripišite, komu je vprašanje namenjeno. V sami razpravi boste lahko vprašanje postavili tudi tako, da boste virtualno dvignili roko in počakali na poziv. Od predstavitev boste največ odnesli, če boste umaknili telefon in druge moteče dejavnike. Predviden zaključek dogodka bo ob 12:15, ob 10:50 pa bomo imeli krajši 10-minutni odmor. Sedaj pa predajam besedo gospe magistri Dariji Valančič od Obzorja 2020 nacionalna kontaktna točka za pravno-finančne zadeve. Te naloge upravlja tudi v programu Obzorja Evropa. Obenem je nacionalna koordinatorka nacionalnih kontaktnih točk v programu Obzorja Evropa. Prosim. Ja, hvala lepa za besedo. Uvodoma bi želela pozdraviti vse prisotne in se obenem zahvaliti Centralni tehnički knjižnici, ki je izkazala pripravljenost, da skupaj z nacionalnimi kontaktnimi točkami Obzorje Evropa izvede današnji dogodek. Mi vsi skupaj se namreč zavedamo, da je program Obzorje Evropa prinesel zahteve, tako glede diseminacije rezultatov znanstvenega dela, kot tudi glede praks odprte znanosti in z namenom spoznati ta temeljna načela diseminacije rezultatov raziskav, načel praks odprte znanosti ter vseh zahtev glede odprtega dostopa do znanstvenih publikacij je peljala do tega, da smo se odločili izvesti današnji dogodek. Opazno je, da odprta znanost predstavlja del celovitih in obsežnih sprememb znanstveno-raziskovalnega dela, kateremu smo priča v zadnjih desetletjih. Vprašanje in izzivi odprte znanosti se ne dotikajo le sprememb na področju znanstvene komunikacije, temveč tudi drugih vprašanj, kot so naprimer primeri sodobnih recenzijskih postopkov ali posodobne in poštene metode vrednotenja raziskovalnega dela. Vedno bolj se zavedamo tudi pomena raziskovalnih podatkov, ki so po definiciji OECD stvarni zapisi, kamor prištevamo numerične rezultate, besedilne zapise, slikovno in zvočno gradivo, ki se uporabljajo kot primarni vir za namene znanstvenih raziskav in so v znanstveni skupnosti splošno sprejeti kot potrebni za potrditev izsledkov raziskav. Ob tem zavedanju smo se tudi lotili izvedbe tega dogodka. Naša želja je, da bi danes izvedeli čim več koristnih informacij iz prve roke, da bi dobili čim boljši vpogled v te vsebine in imeli priložnost vprašati vse tisto, kar vas zanima. Na tak način boste raziskovalci in raziskovalke opolnomočeni, da v prihodnje pripravite čim kakovostnejše projektne predloge za katerikoli del programa Obzorja Evropa. Povzamem lahko, da je moč v sodelovanju, izziv pa v uravnoteženju med čim bolj odprtim pa hkrati odgovornim izvajanjem raziskav. Še enkrat iskrena zahvala predstavnikom Centralne tehniške knjižnice za sodelovanje. Obenem hvala tudi prisotnim kolegom, nacionalnim kontaktnim točkam za posamezna področja. Hvala pa tudi vsem vam prisotnim za izkazan interes in udeležbo na današnjem dogodku. Vsem skupaj želim en lep in uspešen dan. Hvala lepa.
Najlepša hvala za ta uvodni pozdrav. K besedi vabim gospoda Petra Sterleta iz raziskovalnih infrastruktur Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, ki bo spregovoril o vsebini odprte znanosti. Prosim. Ja, najlepša hvala za besedo. Jaz bi sam prosil za potrditev, da se slišimo. Ja. Ok, v redu, potem lahko nadaljujem. Skratka, en lep dobro jutro vsem udeležencem. Poskušal bom pač pojasniti malo na širše stanje glede odprte znanosti, ker o konkretnih zadevah bo pa potem namenjeno pač nadaljevanje. Bi se tudi jaz zahvalil CTK za organizacijo tega dogodka in CTK moram reči, da so se v skladu s svojim poslanstvom omogočanja podpore univerzitetne in raziskovalne skupnosti zelo aktivno odzvali na spremembe, ki so prišle na področju raziskovanja v smislu odprte znanosti. Ne? Ker prehodu na odprto znanost gre nekako za temeljni premislek, kako in na kakšen način naj se znanost obravnava s strani financerjev in prav tako na kakšen način naj potekajo procesi komunikacije v znanosti. Še nisem prišel do drugega slajda, mi ga bom povedal, ampak lahko gre tudi tudi naprej. In zaradi tega prehoda na področju znanosti v Evropski uniji se tudi spreminjajo strateški dokumenti o oblikovanju skupnega evropskega raziskovalnega prostora. Ne. In tako, da se na EU ravni pripravljajo spremembe na področju vrednotenja znanosti, pripravlja se harmoniziran zakonodajni okvir za obravnavo intelektualne lastnine na področju raziskovalnih podatkov in sploh odprte znanosti in tudi izvajajo se velike infrastrukturne pobude za informatizacijo raziskovalne komunikacije. Ne. In tem trendom skušamo slediti tudi nekako v Sloveniji. Prosim naprej slajce. Zdaj, na kratko bi lahko odprto znanost opisal kot deljenje znanja, raziskovalnih orodij med raziskovalci in disciplinami in tudi širšo družbo in to takoj, ko je pač mogoče. Ne. Glede na znanost, ki jo poznamo zdaj, to nedvomno zahteva spremembo mišljenja, spremembo kulture, in to govorimo tako za raziskovalce, oblikovalce politik znanosti, kot tudi za širšo družbo. Ne. In na eni strani imamo v znanosti izjemno razvite številne discipline, imamo proces globalizacije in tudi proces globalizacije v znanosti je na izjemno visokem nivoju, ampak po drugi strani je pa digitalizacija znanosti šele na začetku. Ne. Digitalizacija znanosti zaenkrat pomeni, da začnemo z digitalizacijo obstoječih procesov, kot je na primer elektronska oblika raziskovalnih podatkov in njihova obdelava, ki vodi pol do raziskovalnih publikacij v elektronski obliki. Ampak to je nekako šele začetek, ki bo v nekih desetletjih ali pa od začetka digitalizacije pripeljala na novo stopnjo digitalnega razvoja. Ne. Trenutno še ne vemo, kakšna bo ta nova stopnja digitalizacije, vemo pa, da bo to nekakšno novo omrežje odprtih raziskovalnih podatkov. Z drugimi besedami, do zdaj bi proces v znanosti zaporedan, ne, eksperiment, podatki so obdelani in potem objava teh obdelanih podatkov. Ne. Predvideva pa se, da proces raziskovanja ne bo več tako zaporeden in da bo predvsem temeljil na podatkih, na zgodnji izmenjavi podatkov. Ne. Torej iz nekega modela zaporedja naj bi pač prišli na nek model mreže. Ta nekako mrežni način dela v raziskovanju pa ima potencial, da bo bolj učinkovit, in tudi potencial, da bodo pač rezultati veliko bolj kakovostni. In zato je pač potrebno pripraviti infrastrukturo in procese na nacionalni in evropski ali pa mednarodni ravni in Evropa na tej mednarodni ravni pač nekako oblikuje, vzpostavlja EOSC, to je evropski oblak o odprti znanosti, ki ne bi nekako postal neka povezovalna infrastruktura za vse nacionalne ali pa repozitorije ali pa repozitorije posameznih disciplin. Kar naprej, prosim. Zdaj,
Pri oblikovanju politik odprte znanosti skušamo na ministrstvu nekako zagotoviti okvir za uresničevanje prehoda na odprto znanost. Ne? Pri tem imamo seveda v mislih dvig kakovosti in učinkovitosti raziskovanja in inovacij preko zgodnega dostopa do objav, do prostega dostopa do vseh raziskovalnih rezultatov, torej ne samo člankov in podatkov, temveč tudi programske opreme, protokolov in algoritmov. Pri tem poskušamo pospešiti procese, da bi vsi raziskovalni rezultati ali digitalni objekti, ki so posledica javno financiranih raziskav, postali dostopni na fair način. Ne? Fair pomeni, da so podatki najdljivi, dostopni, interoperabilni in da jih je mogoče ponovno uporabiti. Ne? Torej, ne govorimo o absolutni odprtosti vseh podatkov, ampak o odprtosti na način, da je odprto tisto, kar je pač možno in zaprto tisto, kar pač se ne da pač odpreti. Ne? Pri pospeševanju teh procesov pa mislimo na oblikovanje politik, ki se oblikujejo na evropski in nacionalni ravni. Ne? In posebna skrb je, da za slovenske raziskovalce vzpostavimo pogoje, ki bodo omogočili, da bodo naši raziskovalci lahko konkurenčni v mednarodnih raziskovalnih povezavah in pa tudi v sodelovanju v tem obdobju prenovljene znanosti. Trudimo se, da raziskovalci ne bi nosili pač bremena tega prehoda in zdaj recimo na začetku nekako skušamo omogočiti, da imajo raziskovalci kar največjo možnost dostopa do raziskovalne infrastrukture in do objavljanja v tej raziskovalnih revijah, brez tega, da nosijo stroške objav ali dostopa iz svojih raziskovalnih programov. No, to je nek način, to je pač nekako na začetek. Ne. Kar naslednji slajd, prosim. Zdaj, tukaj je nekako prikazano, kako so procesi prehoda proti odprti znanosti potekali v evropskem prostoru z letom 2008 v programu EFP7, ki je bil pilot do odprtih člankov. Potem 2014 je nekako postal proces dostopa oziroma odprtih objav nekako obvezan. Hkrati zatem smo tudi v Sloveniji 2015 sprejeli strategijo na področju odprtega dostopa in pa tudi akcijski načrt. V Sloveniji so se sporedno postavili tudi repozitoriji za odprti dostop in pa potem nekako v lanskem letu z obzorjem Evropa se je pa naredil tudi ta prehod na podatke in ta prehod je tisti, ki bo zahteval od vseh nas še zelo veliko nekako in truda in pozornosti in pa tudi zelo veliko nekako podpore boste mogli raziskovalci na vseh nivojih dobiti, da nam bo to nekako šlo brez težav. Kar naprej, prosim. Torej, konkretno, ne, konec lanskega novembra so države članice sklenile nov pakt za revitalizacijo skupnega evropskega raziskovalnega prostora, v katerem so opredelile 20 ciljev in za prve tri cilje so nekako namenjeni krepitvi prehoda na odprto znanost. Prvi cilj je omogočiti je potrebno odprto znanost, tudi prek evropskega oblaka odprte znanosti. Pripraviti je potrebno predlog enotnega zakonodajnega okvira v Evropske unije o intelektualni lastnini in raziskovalnih podatkih in potrebno je reformirati sistem vrednotenja raziskav, raziskovalcem in raziskovalnih institucij. Kar naprej, prosim. Zdaj, na nacionalni ravni smo začeli z nekakom prehodom v neko novo obdobje znanosti
Izjemno pomemben je pač tale nov zakon, ki je bil sprejet konec lanskega leta. Nov zakon potrebuje vse osnovne elemente za prehod na tole odprto znanost. Od tega, da je financiranje nekako raziskovalcev omogočeno v bolj pasovno, torej raziskovalce ne bi dobili bolj varne oblike, se odmikamo od prekarnosti, znanost ne bi dobila zajamčeno več sredstev in na ta način, no, to je ta osnova, ki naj bi omogočila tudi lažje sodelovanje med raziskovalci, da raziskovalci ne bi bili več taki tekmeci pri pridobivanju sredstev, ampak da bi lahko bolj tvorno sodelovali, kar je tudi nekako osnova odprte znanosti. Ne? Pri novem zakonu je tudi izjemno pomembno, da upošteva evropsko pa tudi globalno reformo znanosti. Ne? Skratka, kot smo videli, je temeljna reforma evropske znanosti premik proti odprti znanosti. Ne? In to pa pomeni začetek procesa, kako naj raziskovalci sodelujejo med seboj, kako se znanost, to povezano je z spremembo vrednotenja znanosti in za vse to, kot sem rekel, je potrebno spostaviti infrastrukturne kapacitete za digitalizacijo znanosti. Pri tem, ko omenjam infrastrukturo, pa seveda mislim infrastrukturo v najširšem pomenu, to pomeni vse od fizične infrastrukture do izobraževanj in podpore raziskovalcev. Ne? V tem smislu je tudi oblikovana nova resolucija o znanstveno-raziskovalni in inovacijski strategiji Slovenije. V pripravi imamo akcijski načrt resolucije o raziskovalni in inovacijski strategiji Slovenije za področje odprto znanosti in načrt razvoja raziskovalnih infrastruktur, s katerim bi radi omogočili dodatno podporo slovenskim raziskovalcem. Kar naprej, prosim. In zdaj, da zaključim, konkretno smo uspeli pridobiti namenska sredstva evropske reforme za pomoč. No? Skratka, pripravljamo ukrep v vrednosti 4 milijonov za to, da bomo vzpostavili nekako mrežo informacijskih strokovnjakov ali pa data shepherdov, kako jih imenujejo v angleščini, ne bi bili pa namensko financirani in pa tudi ne bi se financiralo nekako temeljne organizacije, ki bodo vsem raziskovalcem pač omogočile pomoč pri ravnanju s podatki. Na drugi strani pa načrtujemo tudi ukrep na glede pač vzpostavitve ustrezne infrastrukture. Ta infrastruktura se že vzpostavlja na obstoječi infrastrukturi, ki smo jo vzpostavili v okviru superračunalnika na Izumu. Tako da bomo dobili zelo kmalo neke repozitorije, kamor bodo lahko slovenski raziskovalci pač v skladu z zahtevi evropskih financerjev ali pa nacionalnih financerjev dali svoje podatke. Hočemo pa vzpostaviti neka namenska skladišča tudi za dolgotrajno hranjenje raziskovalnih podatkov. Raziskovalne podatke pač jemljamo tako kot neko nacionalno bogatstvo in ki jih moramo tudi hraniti, tako kot recimo se zdaj obravnava arhivsko gradivo, skratka zagotoviti neke pogoje, da bodo ti raziskovalni podatki, ki jih nekako ustvarjamo z nacionalnim financiranjem, da bodo tudi dolgoročno dostopni. To je to, kar sem hotel na kratek način predstaviti, neka ozadja dogajanja, neke razloge, zakaj se moramo zdaj z temi odprtimi podatki ukvarjati in v okviru evropskih projektov in pa seveda bo po tem vzoru tudi bo prišlo kot pogoj nacionalnega financiranja. Hvala za pozornost. Najlepša hvala za predstavitev. K besedi vabi magistra Mira Pušnika, direktorja CTK-ja,
in člana Leaders Group pri koaliciji S, kjer zastopa ARRS. Spregovoril bo o temeljnih načelih in odprtem dostopu do znanstvenih publikacij. Prosim. Ja, lepo pozdravljeni. Najprej prosim za potrdilo, da se slišimo. Ja. Se slišimo. Ja, lepo pozdravljeni. Jaz bi uvodoma pozdravil vse, ki ste se priključili na te predstavitve. Hkrati bi pa tudi dejansko se zahvalil ministrstvu in pa kolegom, ki predstavljajo kontaktne točke, da to skupaj izvedemo. Če postavim to v nek širši kontekst, mi smo se že jeseni dogovorili za pomoč, predvsem na področju priprave ali pa rečem ravnanja z raziskovalnimi podatki. Dobili smo kup vprašanj, ugotovili smo, da so ta vprašanja bolj ali manj podobna in smo se zato odločili, da jih povzamemo v nek skupek odgovorov in oblikujemo neke vrste tako podporni dogodek oziroma jaz upam, da bo iz tega išlo, da bo ta neka podporna infrastruktura delovala tudi v bodoče. Zdaj, v prvem delu vam bi želel predstaviti prakso odprte znanosti v programih financiranja znanstveno-raziskovalne dejavnosti strani Evropske komisije, predvsem s poudarkom na obzorje Evropa in pa seveda v tem prvem delu tudi s poudarkom na odprte publikacije. Kot ste slišali, sem tudi član te skupine Leaders Group pri koaliciji S. To se mi zdi pomembno izpostaviti predvsem z tega vidika, ker bom tudi Slovenija tudi članica koalicije S, ne, in marsikatero vzporednico lahko skupaj potegnemo. Tako da je tudi z tega vidika mora biti zanimiva kaka primerjava. Zdaj mora biti nekaj besed o praksah odprte znanosti, v teh programih, ki jih financira Evropska komisija. Poznamo obvezne in priporočene prakse, ter tudi pilotne projekte, ki se nenehno odvijajo. A ne? In Peter je že pred mano lepo predstavil od FP7 programa, pa potem vse do obzorja Evropa. Predvsem so zdaj obvezne prakse, seveda odprte objave, odgovorno ravnanje z raziskovalnimi podatki. Zanimivo je tudi bilo spremljati v obzorju 2020, bi rekel, fokusno financiranje projektov občanske znanosti, kot rečemo, a ne, citizen science in tako naprej. Skratka, ta spekter teh različnih praks odprte znanosti je dokaj širok. Jaz bi za istočnico, ko se bomo pač cel dopoldne o tem pogovarjali, naredil neko primerjavo med obzorje 2020 in obzorje Evropa, kaj ti verjamem, da obzorje 2020 že kar poznate, a ne? Tako da, če pogledamo najprej odprte objave, a ne? Shranjevanje objav, nobene razlike. Vse objave morajo biti shranjene v repozitoriji. In tudi verzija te objave, ki mora biti v repozitoriju, potem deljena, a ne, z ustrezno licenco je, ali mi rečemo temu version of record, a ne, se pravi kopija objavljene različice članka ali krtačni vtis, a ne, tukaj gre za plačan APC in pa potem tisto verzijo v repozitoriju, ali pa končni recenzirani rokopis, author accepted manuscript, neka oblika recenziranega prednatisa pravzaprav, ki je sprejeto objavo in tudi tukaj ni nobene razlike. Zdaj, razlika se pojavi pri pojmovanju repozitorija. V preteklih letih je bilo dovolj, da smo shranili znanstveno delo v repozitoriji za znanstvene objave. Tukaj pa mora biti obzorje Evropa, pa govorimo o zaupanju vrednem repozitoriju. Enako tudi v ERC. Ne? Kaj je to zaupanje vrednem repozitoriju, bomo kasneje videli po nekih kriterijih. Naslednja točka, seveda, časovna zapora teh objav v repozitorijih. Če ste uporabili tako imenovano zeleno pot, je bilo v obzorju 2020 6 mesecev oziroma 12 mesecev za znanstveno področje družboslovja humanistike, v obzorju Evropa ni več možna časovna zapora, se pravi brez embarga. Pri licencah ni bilo posebnih zahtev v preteklih programih, obzorje Evropa pripisuje odprte licence, CC BY ali enako vredno, seveda z nekimi izjemami tudi za dela v širšem obsegu. Pri metapodatkih so bili v preteklih letih osnovni metapodatki zahtevani, sedaj so zahtevani tako imenovani
obogateni metapodatki, a ne, se pravi tudi licence, pripadajoči raziskovalni podatki, se pravi, če govorimo o objavi, drugi rezultati raziskave, a ne, tako da je pač ta spektr metapodatkov zelo razširjen. In zelo pomembno, upravičeni stroški odprtosti objava, ne, se pravi tako imenovani APC, v preteklih letih so bili upravičeni stroški za objave v vseh tipih znanstvenih revij, ne. Tukaj je pa upravičen strošek iz financiranja zgolj na popolnoma odprtih, se pravi za objave v popolnoma odprtih revijah, tako imenovane zlate objave, ali pa na platformah za odprte objave, kot je na primer Open Research Europe, kjer je mimo grede ta objava tudi brezplačna. Zdaj, ko govorimo o podatkih, je v obzorju 2020 je bilo priporočilo, a ne, da si upravičenci naj prizadevajo za arhiviranje podatkov. V obzorju Evropa morajo biti podatki v digitalni obliki čim prej arhivirani skladno z načrtom ravnanja z DMP-em, a ne, NRRP, oziroma načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. V obzorju Evropa je bil ta DMP obvezen zgolj v projektih, v pilotnem projektu Open Research Data Pilot, sicer pa na prostovoljni osnovi, tokrat je pač DMP, se pravi načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, obvezen v vseh sofinanciranih projektih. Pri podatkovnih repozitorijih spet govorimo o zaupanje vrednih podatkovnih repozitorijih. Še enkrat, to ni fraza ali pa floskola, ampak je neke vrste standard, ga bomo tudi podrobneje spoznali. In ko govorimo o licencah, a ne, pri podatkih v preteklih letih ni bilo zahteve za neko posebno licenciranje, ponovna uporaba, bi rekel, zahteva prav posebne licence, ki to omogočajo, tako da obzorje Evropa tudi za deljenje raziskovalnih podatkov zahteva odprte licence, CC BY ali CC nič, Creative Commons Zero, ali pa enako vredne. A ne? Tako da to so neke take osnovne razlike. Okrog tega se bomo pa pogovarjali zdaj danes do povdne. Zdaj, odprta znanost v programu Obzorje Evropa, kaj obsega, a ne? Oziroma kako je opredeljena, to pravzaprav poznate, a ne? To je popolnoma legitimen koncept znanstveno-raziskovalnega dela, a ne? Ki temelji na nekem sodelovanju, ne tok na tekmovanju in tako naprej. Research outputs predstavljajo vsi rezultati raziskav, ne zgolj članki, ne zgolj podatki, ampak vsi rezultati, ki jih ustvarite in so dostopni v digitalni obliki nadaljavo. Se pravi, če je rezultat vaše raziskave tudi neko programsko urodje za analizo ali za ustvarjanje podatkov, ga je potrebno v skladu z načeli FAIR pač deliti pod posebnimi licencami. Zdaj, ko govorimo o projektni prijavi, a ne, boste prakse odprte znanosti zapisali, oziroma so prakse odprte znanosti obravnavane po dveh kriterijih, in sicer excellence, pa quality and efficiency of implementation. Se pravi, dejansko prakse odprte znanosti, ki jih navedete v prijavo samo, vplivajo na končno oceno. Naše priporočilo je, da navedete vse prakse, ki jih boste dejansko uporabili in da uporabite tudi priporočene prakse. Naprimer, to zgodnje in odprto deljenje raziskava, ne, je izjemnega pomena, tako v končni fazi ne samo zato, da dobite točke, ampak tudi zato, da utrdite nek svoj položaj v znanstveni skupnosti in da hkrati boste videli tudi lahko premete že v zasnovi raziskave nek odziv vaših kolegov, a ne, ali recenzorjev, če gre za objave teh predregistracij ali za kar tako. A ne. Zdaj, odprto znanost, se pravi, prakse, ti prakse odprte znanosti morate upoštevati že pri prijavi sami, namreč, ko prijavo pišete, a ne, morate navesti recimo neka potrebna znanja z področja raziskav, specialna, interdisciplinarna. Običajno tam navajate tudi nekatere vaše objave iz preteklosti oziroma znanstvene dosežke iz preteklosti. Ti znanstveni dosežki morajo biti v odprtem dostopu, še več,
ni dovolj, da vi navedete link do članka, kjer ste plačali do revije, kjer ste plačali APC, ampak morate tist članek v bistvu arhivirati v repozitoriju in navesti spletno povezavo do repozitorija. Se pravi, da je treba tudi retroaktivno te objave odpreti, ukolikor so zaprte. Ukolikor navajate raziskovalne podatke kot znanstveni dosežek, jih morate deliti po načelu odprte znanosti, se pravi odprto, kolikor je mogoče, zaprto, kolikor je nujno in pa seveda po načelih fera. Ne? To pomeni, da morate zagotoviti, da so podatki najdljivi, dostopni, interoperabilni in pa seveda, da so potem možni za ponovno uporabo. Ne? Zdaj, priporočene prakse, kot smo že rekli, zgodnje in odprte izmenjava informacij, raziskava, curly and open sharing, naprimer predregistracije, registracijska poročila, prednatisi, iskanje prostovoljcev za projekt odprte znanosti, občanske znanosti. Potem ena možnost je seveda tudi sodelovanje v odprtih recenzijskih sistemih, a ne open peer review. To je to se predvsem nanaša na recenzije, ki jih kot recenzenti objavite v naprimer v platformi Open Research Europe, a ne. In kjer pač recenzije tudi postanejo neka tipologija znanstvenega dela in so pravzaprav vrednotene. A ne? Recimo, za recenzensko delo porabite veliko časa, vendar, če gre za zaprte recenzije oziroma neke slepe recenzije, pravzaprav niso nikoli vrednotene korektno, a ne? V odprtih recenzijskih sistemih so vrednotene, zato se vam to splača narediti. Ne? In pa seveda, vključevanje vseh relevantnih deležnikov raziskave, kjer je to potrebno. Kot vemo, je obzorje 2020 imelo poseben program Science for and with Society, če se prav spomnim, a ne, kjer je bilo kar nekaj milijonov namenjenih prav za citizen science. A ne. V obzorju Evropa je citizen science popolnoma legitimen raziskovalni koncept, ni pa posebej financiran, ne, so pa stroški seveda upravičeni, če jih uporabite, če uporabite sredstva v ta namen. Zdaj, obvezne prakse, seveda odprte objave, potem ravnanje z rezultati na način, ki omogoča preverjanje in ponovno uporabo raziskovalnih podatkov, reproducibility and replication, ne, in pa odgovorno ravnanje z raziskovalnimi podatki, research data management. Ne? Se pravi, to je obvezno za vse projekte, ki ustvarjajo ali ponovno uporabljajo podatke, ne glede na to, ne? Ali jih ustvarjajo ali jih sami, ali jih ponovno uporabijo. Če omenim še enkrat ta early and open sharing, ne? To se mi zdi izredno pomembno omeniti. To je zelo rekel, ugodna ali pa da rečem, zelo dobra možnost za raziskovalce, skratka, da delite predvsem zasnov raziskovalnega dela, neko metodologijo, pa tudi kakšne druge rezultate že med raziskavo samo. A ne? Poznamo tako imenovane predregistracije, to je bilo veliko vprašanj strani vas, a ne, raziskovalcev, se pravi, ko vi to zasnov raziskave arhivirate v nekem repozitoriju. A ne? Recimo, praktično vse do začetka zbiranja podatkov je nek koncept, ki ga v obliki predregistracije shranite v repozitorij. Potem imamo registracijska poročila, to so predregistracije v obliki objav in to je pravzaprav še en korak več. Ne? Vi s tem naredite objavo, ki je recenzirana, objavljena v nekem znanstveni reviji, a ne? In vam prinaša končni fazi, če se spet v točkah začnemo pogovarjati, tudi določene bonuse na tem področju, a ne? Hkrati pa spustite zasnovo vaše raziskave skozi nek recenzijski postopek. A ne? Dobite dejansko certificirano recenzijo, ki vam lahko koristi potem za nadaljne načrtovanje. Poleg tega, bi rekel, skupnost opozorite na to, da ste začeli s to raziskavo in da je ta raziskava pač, da ste tle pač pridobite, bi rekel, da naredite nek korak naprej pri tem. Ne? Ta registracijska poročila so zelo zanimiva, objavijo se v dveh etapah. Ne? Najprej gre registracijsko poročilo samo v recenzijo, se objavi v recimo posebnih časopisih, recimo te eden iz Royal Society Publishing, ta revija, kjer
ki objavlja taka poročila in potem v drugi fazi ta del članka dopolnite potem z rezultati in ga objavite kot nov članek. Ne? To ni dopolnjen isti članek, ampak je popolnoma nov, na nov recenziran. Dejstvo je to, da vi boste dejansko morali tisto prvo polovico članka, da rečem, itak napisati, ne? In dobite tukaj že lahko neka, bi rekel, neko pogled na to, kako skupnost gleda na to in lahko potegnete samo koristi. Ne? V tem je pa še ena možnost teh zgodnje in odprte izmenjave, so pa prednatisi in sicer nerecenziranih rokopisov, shranjenih v repozitorije, se pravi, ali na različne platforme za prednatise. A ne? Pač, skratka, da pred recenzijo že obvestite skupnost, a ne, v tem, da ste začeli z nekim raziskovalnim delom. Zdaj, tle neki primer repozitorijev za predregistracije so lahko splošni, lahko so specialni, a ne, se pravi, te vidimo z veterine, a ne, in tako naprej. Skratka, tukaj se pač ta vaša raziskovalna skupnost zbira, a ne, vidi, dostopa do teh podatkov in v principu že lahko se seznani z vašo raziskavo. Tako zgleda recimo neko predregistracijo v tem repozitoriju Prospero. Tako pač, skratka, je zelo, zelo zanimiva, pravzaprav neke vrste nova metoda znanstvene komunikacije in kot rečeno, mi smo dobili kar nekaj vprašanj strani, bi rekel, raziskovalcev, ki so se prijavljali na razpise. Zdaj, kar se tiče odprtih objav, a ne, v programu Obzorje Evropa, če gremo podrobneje pogledati, upravičenci morajo zagotoviti odprti dostop do recenziranih znanstvenih publikacij. A ne. Govorimo o znanstvenih člankih, monografijah in ostalih obsežnejših publikacijah. Se pravi, vse, kar nastane kot rezultat te raziskave v obliki neke publikacije, pač mora biti odprto dostopno. In še zlasti morajo zagotoviti tri pogoje in sicer najkasneje ob objavi v znanstveni reviji, a ne, mora biti strojno berljiva elektronska kopija objavljene različice članka, version of record, a ne, se pravi, to je dejanski krtačni vtis, a ne, članka ali končni recenzirani rokopis, author accepted manuscript, a ne, se pravi, rokopis, ki je recenziran, ki je pripravljen za objavo, običajno nima teh insigni te znanstvene revije ali pa ne vem, kake glave, ne, sicer pa je popolnoma identična, ne. Skratka, ena ali druga verzija morata biti shranjena v zaupanje v rednem repozitoriju za znanstvene publikacije. To je ena zadeva. Druga zadeva, ko to shranite, ne, morate zagotoviti takojšen odprti dostop in sicer ga označite z eno izmed razpoložljivih različic odprte licence. Običajno govorimo o licencah Creative Commons in sicer CC BY ali neko enako vredno v repozitoriju. Se pravi, vi morate poskrbeti za to, da so vse odprte objave v repozitoriju. Ni dovolj, da plačate APC, a ne? Ampak ali pa da objavite odprto z uporabo APC-ev v okviru preoblikovalnih pogodb, potem nekoliko kasneje, ampak morate potem ta članek tudi shraniti v repozitoriju. A ne? In pa pri odprti objavi znanstvenih monografij ali ostalih obsežnejših publikacij se uporabi lahko licenca, a ne, ki omejuje nadaljno komercialno uporabo ali izpeljana dela. Se pravi, če govorimo pri objavah običajno v licenci CC BY, govorimo tukaj v licencah, ki nekoliko drugače omejujejo nadaljno komercialno uporabo, a ne, se pravi, NC ali pa ND, a ne, licenci sta primerni za to, so pa tudi kake druge še, skratka, tudi za to je treba poskrbeti. Zdaj, ko smo mi zdaj imeli v javni razpravi tole uredbo, ki je podzakonski akt našega novega zakona o znanstveno-raziskovalni inovacijski dejavnosti, je bilo veliko polemika in veliko pomislekov, da zakon oziroma da uredba, predlog uredbe prepoveduje objave v tako imenovanih hibridnih revijah. Ko govorimo o hibridnih revijah, govorimo o
tradicionalnih revijah, ki imajo mimo grede, jaz ne bi zelo pogost tega termina uporabljal, pa vendarle imajo visok impact faktor, a ne, in niso odprte. Odprti so zgolj posamezni članki, ki jih raziskovalci odprejo s plačilom APC-ja. Tako je bilo do zdaj. A ne. Se pravi, enako je tudi v obzorju Evropa, ta pomislek je pogosto biva, ne, da ne moremo objavljati v hibridnih revijah. Glejte, to ne drži čistočno, ne, zelo pojasno. Ne. Se pravi, kje lahko raziskovalci odprte objave v obzorju Evropa ustvarijo. Ustvarijo jih lahko v tako imenovanih zlatih revijah, oziroma to so revije, znanstvene revije, ki so v celoti odprte brez naročnine za branje. Se pravi, financirajo se ali z APC-ji, to so tako imenovane zlate, ali so tudi diamantne, če prav razumem, taj, če se prav spomnim tega izraza, kjer se financirajo z nekih tretjih virov, recimo take so slovenske nacionalne znanstvene revije, ki jih sofinancira ARRS, skratka, kjer niti APC-ja ni treba plačati. Ne? Ampak vsekakor javnost, ki to bere, ne plačuje naročnine na to revijo. Se pravi, naročnina ni vir prihodka oziroma vir financiranja revije. To je ena možnost. Druga možnost je, vse znanstvene objave, govorimo predvsem o znanstvenih člankih tukaj, a ne, v monografijah je to še malo v povojih, znanstvene objave, ki so nastale kot posledica programov Obzorje 2020 ali Obzorje Evropa, so lahko objavljene na založniški platformi za odprte objave, na primer Open Research Europe je taka platforma, to platformo je ustanovila Evropska komisija z namenom, da zagotovi brezplačno platformo, se pravi platformo za brezplačne objave, ki izhajajo iz financiranja programov. Ne? To pomeni, da imate možnost, da brez kakršnekoli porabe sredstev zadostite zahtevi Evropske komisije. Potem pa hibridne revije. Vi lahko objavite tudi v hibridnih revijah. A ne? Vendar plačilo APC-ja za odprte objave v hibridnih revijah ni upravičen strošek iz pogodbe o financiranju. To pomeni, da vi ne morete iz teh sredstev plačati te objave. In zdaj, če je, ne vem, neka objava 5000 evrov, a ne, boste mogli ta sredstvo poiskati nekje drugje. In običajno institucije pri nas nimajo proračunov za take objave. In to tudi ta pomislek. Bom povedal, kako se da to rešiti. Omenil bi samo še eno stvar, preden da gremo na naslednji slajd, tako imenovane sestrske revije, oziroma mi rečemo temu tudi miro revije, pogosto predstavljajo odprto verzijo naročniške revije. Spomnite se, v Elsevierju so imeli tako imenovane X revije. Je bila akta materialija, ki je bila zaprta, potem je bila pa akta materialija X, ki je bila pa tako imenovana zlata revija. In tukaj je bilo kar veliko debat, informacija je, a ne, da so tako imenovane miro ali sestrske revije se objavljajo kot zlate in ne kot hibridne, se pravi, v teh revijah lahko objavljate. Opozarjam pa, da to niso isti naslovi. To sta dva različna naslova z različnim, ajde, če rečem spet, impact faktorjem, le ime imata zelo podobno. A ne? Tako da to pač je dobro, da veste. Zdaj pa, kaj se dogaja trenutno z infrastrukturo na področju znanstvenih objav v Sloveniji, to, kar je že kolega Peter pred mano omenil, a ne, veliko pomislek, ko je bilo tako pri uredbi kot pri obzorju Evropa, da se ne da več v hibridnih revijah objavljati. V bistvu situacija obratna. Nikoli do sedaj se še ni tako dobro poskrbel za te objave. In sicer v okviru tako imenovanih preoblikovalnih pogodb so slovenski nabavni konzorci mednarodne znanstvene literature sklenili kar neki pogodb že z dogovorom z založniki, kjer je v okviru dosedanje pogodbe, ki je zagotavljala branje, se pravi uporabo, a ne, ste lahko članke prebrali, ne, so vnaprej plačane že tudi APC-ji. A ne, se pravi, da lahko poleg branja, a ne, plačate, mislim, uporabite tudi APC-je, ki jih je konzorci že plačal. In zdaj, tega je kar nekaj, jaz lahko povem zadnje dve velika dva dogovora, ki jih je CTK uspel sklent. Tle smo res pogovarjali se praktično 10 let, smo se pogovarjali, dobro, malo manj, no, ampak zadnje 3 leta z rektorji, a ne, v naši pogajalski skupini smo sklenili recimo dve pogodbi za Science Direct pa za Wiley, a ne,
Se pravi, v teh dveh servisih boste lahko objavili članke, brez da bi karkoli plačali. Upozarjam, da je pri Science Directu prvo leto še težava, ker praktično nismo nič dodali denarja, pa smo dobili samo 250 APC-ov, ampak od naslednjega leta naprej bo to vse ok. Medtem ko ostale, a ne, te servise vse za naše CTK-jeve, lahko rečem, da pokrivajo vrst output. Skratka, lahko objavljate, še več, boste te objave za vas ne bodo imeli nobenega stroška. Zdaj, zakaj so te preoblikovalne pogodbe pomembne? Pomembne so predvsem zato, a ne, ker je zahteva tako koalicije ES kot Evropske komisije, da so stroški, bi rekel, objav transparentni in da so vzdržni. Če vam jaz povem, recimo, mi smo se z Elsevierjem dogovorili za APC okrog 120 evrov na en APC, a ne, kataloška cena pa 2750 v povprečju. To pomeni, da smo naredili zelo bistven korak naprej, ne le raziskovalcem, tudi proračunu smo veliko denarja privarčevali. Raziskovalci sami pa mislim, da z Vajljem in Elsevierjem so dosegli nekje bodo 2,4 milijona evrov. Im ne bo treba plačati svojega žepa, no, to hočem reči. Ne? Se pravi, da je možno objavljati, vendar v okviru teh tovrstnih preoblikovalnih pogodb. Zdaj, če pogledamo tako nekak pokrajino, a ne, možnosti objav, se pravi, če povzamem, a ne, lahko objavljate v revijah, ki so del preoblikovalnih pogodb, to so večinoma hibridne revije z, da rečem, impact faktorjem, a ne, jih je kar neki. Potem lahko objavljate tudi v tako imenovanih zlatih revijah, zato priporočamo uporabo tega le Directory of Open Access Journals, to je neke vrste quality stamp, da se izognete tem predatorskim praksama, ne, da ne objavljate v kakih res obskurnih nekih indijskih revijah, pa ugotovite, da so vas okrog prinesli. In pa, kot smo rekli, ne, za obzorje 2020 in pa za obzorje Evropa je omogočena tudi brezplačna odprta objava v Open Research Europe. Zdaj pa še nekaj besed, čist za konc, pred pauzo, kaj so to zaupanje vredni repozitoriji. To velja tako za raziskovalne podatke, kot tudi za odprte objave. Jaz sem kar združil, ampak je tukaj večinoma, govorimo o podatkih, a ne? Se pravi, zaupanje vredni repozitoriji so pač trije tipi, a ne, ali je to certificiran repozitorij po enem izmed standardov, recimo Kortra, SIL ali pa DIN ali ISO ali kaj podobnega. CTK upravlja repozitorij DEROS, a ne, in se trudimo, da ga bomo v letošnjem letu certificirali. In ta certifikat je pač neka najvišja stopnja zaupanja. A ne. Potem je druga možnost, a ne, zaupanje vrednih repozitorijev, govorim pa, kako jih Evropska komisija podrazumeva kot zaupanje vredne, so tako imenovani področni repozitoriji. Se pravi, področni repozitoriji, ki jih priznava in uporablja raziskovalna skupnost na določenem področju. Se pravi, tisto znanstveno področje je pomembno, a ne, in ustvarilo je nek repozitorij in če ga splošno, v splošnem priznava, je to zaupanje vredno, a ne. Potem obstaja pa še nekateri splošni ali institucionalni repozitorji, ki imajo recimo značilnosti zaupanja vrednih repozitorijev. Recimo, če rečem, da ima Univerza v Ljubljani svoj repozitorij, pač Univerza v Ljubljani je taka institucija, za katero kredibilno lahko govorimo, a ne, da ima pač nek odnos do tega in razumemo, da gre za profesionalni repozitorij. Ali pa recimo repozitorij Zenodo, a ne, ki ga vzpostavlja inštitut v CERN-u, a ne, za delčno fizko in pač verjetno ni velikih dvomov. Skratka, več možnosti različnih je za to, a ne. Kup kriterijev, kaj je to zaupanja, kako dosežemo to zaupanje, a ne. Sveda ena stvar je transparentno podajanje natančne informacije organizaciji, tehničnih značilnosti in tako naprej. Potem je zelo pomembno, da zagotavljajo ustrezne metapodatke, a ne, ki so strojno berljivi,
kakovostni, da uporabljajo geslovnike, ontologije, taksonomija. Ne. Jaz sem podrobno, je tle, pa morda skozi to ne bi šel, podrobno je, sem tle razdelal v dveh delih, ne, neke kriterije zaupanja vrednih repozitorijev. Zakaj je to za vas pomembno? Ko se boste odločali za te repozitorije, je zelo pomembno, da to poznate, a ne? Je pa predvsem pri raziskovalnih podatkih izbira področnega repozitorija ključna, prvi korak praktično pri uspešnem deljenju. A ne? Se pravi, tukaj gre res za nek zelo osnovne kriterije, ampak vendarle, a ne, jih boste verjetno zelo enostavno naštudirali zaradi tega, ker ni, ne vem, neka strašna. Pa če morbiče, če imam še, nimam minutke časa več, če jih preletimo samo, a ne, kako se najdljivo zagotavlja, govorimo predvsem o možnosti vzpostavitev teh API-jev za strojno zajemanje, v PID-ih, a ne, teh trajnih identifikatorjih, potem o dostopu, a ne, ki je brezplačen, o možnosti ponovne uporabe, potem informacije, ki zagotavljajo verodostojnost, a ne, podatkov, zagotavljanje kakovosti, a ne, se pravi, ali ima repozitorij digitalno skrbništvo, a ne, potem recimo ravnanje z občutljivimi podatki, trajna hramba in pa neke ostale take informacije. Še to omenim, preden da gremo na pauzo. Pripravili smo kar veliko slajdov, predvsem to prezentacijo bomo delili z vami. Ne? In slajdi so namenjeni predvsem vam kot za nek opomnik, ne? Tako da mora biti res čisto vsega, ne bomo predelali. Zdaj pa sam še to, v četu se je pojavilo eno vprašanje in sicer ali APC voucherjev, ali so ti voucheri za vse slovenske univerze. Večinoma so, težko zdaj rečem, ne, ampak dejansko so namenjeni članom institucij, ki so članice konzorcija. Zdaj, če prihajate z ene izmed štirih univerz, to so pa univerza na Primorskem, univerza Nova Gorica, Ljubljanska univerza in pa Mariborska univerza, potem to drži. Vem pa, ne, seznanjen pa sem, da bo slovenska uredba, če govorimo o nacionalnem financiranju, omogočala povrnitev stroškov za tiste avtorje, ki ne prihajajo iz teh organizacij. V obzorju Evropa pa žal pač to verjamem, da ni mogoče, a ne? Oziroma je možno na kak drug način potem, ampak ja, te štiri univerze so, čez palec govorim, članice vseh teh konzorcijev. So pa nekatere druge univerze, tele zasebne, tudi članice nekaterih konzorcijev, ampak mislim, da pri Elsevierju pa pri Weillu pa da niso. A ne? Ne vem pa, kako je z ostalimi, pa bilo treba pogledati, če sem približen odgovoril na to. Tako da jaz predlagam, da naredimo zdaj pauzo do 10. ure, pa da pol nadaljujemo. 3 minutke sem šel čez, se upravičujem, ampak pač, če je to to. Tilen, prosim. Ja, najlepša hvala za predstavitev. Tako kot je direktor omenil, bomo imeli sedaj krajši 10-minutni odmor, tako da se dobimo ene 3 minute čez 11. Predlagam, da ostanete prijavljeni na povezavi in se ponovno vidimo in slišimo.
Dobrodošli nazaj. K besedi vabim ponovno magistra Mira Pušnika, ki bo spregovoril o ravnanju z raziskovalnimi podatki in DMP-ju. Prosim. Ja, ok. Zdaj, ko se pogovarjamo o raziskovalnih podatkih, bi morda za začetek nekaj temeljnih načel, ki veljajo tako za programe Obzorja Evropa, kot tudi sicer za programe Evropske komisije in grede tudi za ERC, a ne? In sicer sta dve bistveni, najbolj pomembni načeli, in sicer, da ne bodo raziskovalni podatki odprti, kolikor je mogoče, in pa zaprti, kolikor je potrebno, in pa da z raziskovalnimi podatki ravnamo po načelih fair. V načelih fair bomo nekaj besed povedali kasneje, malo bolj podrobno, tako da bi jaz kar nadaljeval. In sicer govorimo o odgovornem ravnanju z raziskovalnimi podatki. A ne? Se pravi, govorimo o načinu ravnanja z raziskovalnimi podatki, ki omogoča trajen dostop do teh podatkov, ki omogoča ponovno uporabo strani drugih raziskovalcev, a ne? In ki je dejansko, bi rekel, z vsemi potrebnimi atributi, kot so na primer licence ali pa recimo metapodatki, upremljeni na tak način, ne, da vse to sploh lahko poteka. Ne. To je en zelo tak kompleksen sistem, veliko vlogo pri tem bo v prihodnosti odigral Evropski oblak odprte znanosti s svojimi standardi, pa tudi servisi, a ne, konc koncev. Ampak že sedaj lahko govorimo, da smo tako v Evropi, v evropskem prostoru, kot tudi v Sloveniji naredili kar pomembne korake naprej pri tem, tako da je to pač ena zelo taka praksa, ki je zelo, kako te rečem, že uveljavljena. Se pravi, RDM, Research Data Management, ampak še NR pred tem, Responsible Research Data Management, ne, je nepogrešljiv del raziskava, ne, v, ki ustvarjajo, se pravi, zbirajo ali ponovno uporabljajo podatke. Zdaj, ključni cilji Evropske komisije so seveda neke vrste transparentnost, ne, in pa predvsem možnost, ali pa da rečem prezentacija raziskave na tak način, ki omogoča ponovitev, ne, ali pa, ki omogoča na podlagi podatkov in pa drugih orodij, ki so bila ustvarjena neke raziskave in neke druge raziskave. Zato je nemogoče posamezne te prakse odprte znanosti, bi rekel, tretirati vsako zase, a ne, recimo odprte objave posebej od raziskovalnih podatkov ali pa potem strojna ali programska oprema, a ne. Vse skupaj je treba pravzaprav predočiti na tak način, da ostalim uporabnikom, raziskovalcem, omogočimo čim boljšo ponovno uporabo. In to zagotavlja deljenje po načelih fair. Tukaj je neka publikacija, ki podrobneje te cilje Evropske komisije opredeljuje, a ne, lahko si jo tudi potem ogledate. Kot rečeno, a ne, načela fair se od Obzorja Evropa uporablja dejansko za vse tipe rezultatov raziskav, ne zgolj za podatke. Omenil bi še to, a ne, da si na splošno pri deljenju rezultatov vaših raziskav prizadevajte za strojno brljivost tako meta podatkov kot samih primarnih
rezultatov, a ne se pravi podatkov ali pa ne vem, kaj drugega. Ampak strojna berljivost je tista, ki zagotavlja potem nekako interoperabilnost, a ne, in s tem se potem tudi vaša, če rečem, vaš pomen ali pa da rečem, vaši rezultati v boljši luči predstavljajo. Zdaj, načela FAIR so sestavljena iz štirih parametrov, a ne. Eno načelo je F, se pravi findable, a ne, zagotavljanje nadljivosti, a ne. Tako meta podatki kot podatki morajo biti enostavno nadljivi, tako strani fizičnih uporabnikov kot nekih iskalnih algoritmov, a ne. Se pravi, tukaj govorimo o tem, da so meta podatki pravilno opremljeni s tem trajnim identifikatorjem digitalnih objektov, kot so na primer DOI ali handle, v skratico temu rečemo PID, ne, in boste pogosto, ko boste naleteli na te PID-e, vedite, da gre za trajne identifikatorje, persistent identifier, ne. Potem podatki so podatki, raziskovalni podatki morajo biti opisani z obogatenimi meta podatki. To pomeni ne zgolj tistih nekaj meta podatkov, ampak mora biti opisan recimo vsebinski kontekst vaših podatkov, se pravi provenienca, na primer, ne, izvor raziskovalnih podatkov ali kako so nastali raziskovalni podatki ali pa recimo ostali vsebinski konteksti, a ne, v katerem se pojavljajo, a ne. Meta podatki ne vključujejo nek enolični identifikator, a ne, ki pač opisuje na, recimo podatke, a ne, se pravi na primer neko spletno povezavo do podatkov samih. In tako naprej. In pa seveda podatki ne bodo indeksirani v nekih ustreznih repozitorijih podatkovnih, da jih lahko pa drugi tudi poiščejo. Potem dostopnost, a ne. Vi morate zagotoviti, da so meta podatki dostopni po nekih ustreznih komunikacijskih protokolih, a ne, ne po nekih specialnih, ki jih samo vi poznate ali jih ustvarite. Se pravi, vi morate vaše podatke, bi rekel, dejansko standardizirati, a ne, dostop do njih, a ne. Tak protokol je recimo HTTPS ali pa FTP ali kaj podobnega, a ne. Potem običajno, a ne, je seveda za dostopom neka avtentikacija in pa avtorizacija, ampak naredite to tako, a ne, da bodo raziskovalci, drugi raziskovalci to lahko uporabili, a ne. In pa zelo pomembno, a ne, meta podatki ne bodo ostanejo dostopni tudi potem, ko podatki sami ugasnejo, a ne, se pravi, ko podatki niso več na voljo, so meta podatki še vedno pričajo o tem, a ne, da ste vi pač neke podatke v preteklosti ustvarili. Zdaj, interoperabilnost, a ne, se pravi, podatki morajo biti, bi rekel, razumljivi, opisani na način, ki je na neke vrste, ki je neke vrste standardiziran. Se pravi, jezik upisa vaših podatkov ne bo nek formalen, splošno dostopen, priznan v skupnosti, a ne. Se pravi, gre za to, da morate uporabiti pravilno besedišče, geslovnike, a ne, recimo repozitorije pogosto že opremljajo, so že opremljeni z metapodatkovnimi shemami, z geslovniki, z besediščem, a ne, ki je pač ustrezno, tako da so vaši podatki postavljeni v nek pravilen kontekst, a ne, da jih, da so razumljivi, a ne. Govorimo tudi potem napredni repozitoriji, vsebujejo tudi neke ontologije, ki se potem nadgrajujejo v taksonomije, a ne, to je pač potem stvar vaše izbere, ampak dejansko je zelo ugodno, če vi v repozitoriju najdete že te stvari vnaprej pripravljene in mnogi področni repozitoriji to že, specialni repozitoriji to že imajo. In pa potem seveda ponovna uporaba, a ne, reusable, a ne, zadnji parameter teh načel FAIR. Tukaj bi jaz omenil vsekakor, da je nujno potrebno, da so podatki opremljeni z ustrezno licenco, da jih lahko drugi uporabniki uporabljajo. Velik poudarek je na provenienci, se pravi, vi morate znati opisati izvor, kako so podatki nastali, kdo je podatke ustvaril, na kak način, kako je bila, v kakih okoliščinah, ali so bile in vivo, in vitro, ne vem, kaj še vse živo, ne, ampak morate to zelo podroben znati opisati. Obstajajo neki prav posebni standardi za to, ki jih lahko uporabite ali pa sami to, bi rekel, upišete na svoj način, ampak morate slediti nekemu, nekim zahtevama, ne. Tako da
ta fair načela omogočajo ponovno uporabo, brez da to upoštevate, pač tega ne boste dosegli. Zakaj to ponovna uporaba? Tle je tudi ogromno pomislikov. Jaz bi samo to na tej točki to omenil, da ponovna uporaba ni neka nekritična uporaba podatkov kar tako, ampak ponovna uporaba nekih že ustvarjenih podatkov in pa ostalih rezultatov raziskave temelji na poglobljenih študijah, bi rekel, na nekem razmisleku, in tako naprej. Ko se odločite za ponovno uporabo, si potem sami ustvarite svoj niz podatkov, naj si bodo surovi ali kakršnikoli drugi, in potem za temi podatki stojite vi. In to je pač neko temeljno pravilo, se pravi, kako bi rekel, ponovno, nekega odnosa do ponovne uporabe podatkov. Zdaj, načela fair ne pogojujejo odprtosti podatkov. Podatki so lahko fair, če tudi so odprto dostopni, če so odprto dostopni, pa tudi, če je dostop omejen. Ni nujno, da je to povezano. Po drugi strani pa samo odprtost podatkov še ne pomeni, da so fair. In kot rečeno, fair se uporabi tudi za upravljanje dostopa do drugih potrebnih, če rečem, rezultatov raziskav za to, da se lahko ta raziskava ali ponovi, ali se ta celoten, bi rekel, korpus, ki ste ga vi uporabljali ali bi rekel, prezentirali, uporabi za kako drugo raziskavo. Zdaj, upravljanje s podatki v tem kontekstu je tudi zaželjeno, da je zelo tako robustno, se pravi, da so vsakršna tveganja ali pa da so tveganja čim bolj odpravljene, se pravi tveganja pri hrambi ali pri uporabi podatkov drugih raziskovalnih rezultatov, skratka, da dejansko zagotavljate, bi rekel, nek tak robusten sistem, kot je recimo trajna hramba, stabilni repozitorij in tako naprej. Zdaj, nekaj besed o teh trajnih identifikatorjih, persistent identifiers, za digitalne objekte najpogosteje uporabljamo ali DOI, ali handle, potem je še nekaj drugih, manj znanih. Najbolj ustrezen je seveda DOI, namreč DOI ima največjo povedno moč, se pravi, ogromno meta podatkov lahko v DOI skrijemo. Ne povem, da se v repozitoriju Deros pripravlja, da je tik pred tem, da se bo testno sprožil uporaba digitalnega identifikatorja tipa handla. In ta bo, mislim, da v večini teh repozitorijev, ki so po univerzah v Sloveniji. Je pa pomembno, da uporabite tudi digitalne identifikatorje za druge, ne digitalne objekte. Se pravi, recimo za identifikacijo avtorjev ali raziskovalcev, ORCID, ali pa, ne vem, Scopus Author ID ali kaj podobnega. Potem lahko digitalne identifikatorje uporabite tudi za afiliacije, financerje. Skratka, čim več teh digitalnih identifikatorjev med metapodatki uporabite, bolj stabilni so vaši metapodatki. Manj tveganja je, bolj robustni so, manj tveganja je, da bi se kaj zgodilo. Tle imate eno spletno povezavo na voljo, kjer si lahko mora biti malo bolj podrobno to ogledati, ampak pač predlagam, da se v zvezi s temi digitalnimi identifikatorji, tako za digitalne kot, oziroma trajnimi identifikatorji, tako za digitalne kot nedigitalne objekte, malo, pač bi rekel, malo preštudirate, pa uporabite dejansko po potrebi. Zdaj še nekaj besed mora biti v interoperabilnosti. Pač, ko pripravljate vaše metapodatke, morate vedeti, da jih ne pripravljate samo za fizične uporabnike, ampak tudi za uporabo v nekih sistemih strojnega zajemanja. Zato je treba, bi rekel, v teh stvarih biti zelo previden, oziroma je treba razmišljati in uporabiti to vrstne metapodatkovne scheme in pa neke geslovnike oziroma ontologije, ki zagotavljajo, bi rekel, čim višjo stopnjo pretočnosti. To dejansko ugotovite, ko izberete nek specialni repozitorij, ki deluje na vaši skupnosti raziskovalni, v okviru vaše skupnosti, je to pravzaprav pogosto že urejeno vnaprej.
Recimo primer samo povem. Ne? Zelo pomembno je, da ko govorimo o baterijah ali pa o akumulatorjih, ne, da uporabite pravilno terminologijo, pravilno besedišče, pravilno ontologijo in pa seveda tudi pravilno metapodatkovno schemo. Ne. In lahko zagotovite pretočnost podatkov. Pogosto se dogaja celo tako, da kar iz enega laboratorija, pač po nekih pogodbah, ne, če gre za kak skupen projekt, potem te metapodatki se lahko pretočijo in pa podatki sami potem tudi se kar pretakajo, recimo tudi neposredno v neko komercialno organizacijo, če je taka pogodba, ne, in če to poteka. Skratka, to mora biti narejen zelo, bi rekel, s premislekom, ne. Tako da, ampak dejansko je vezano to na repozitorij. Zdaj, povedali smo že nekaj besed o zaupanju v rednih repozitorijih. Dejansko je izbira repozitorija prvi korak. In ko vi izberete nek repozitorij, ki bo, kamor boste vaše podatke arhivirali, je ta repozitorij že, ima ta repozitorij že ogromno informacij o tem, ki jih boste potem tudi zapisali o, v DMP, a ne, se pravi načrt ravnanja, a ne, in po katerih se boste potem tudi ravnali. Tukaj je več možnosti, a ne, recimo ena možnost je ta spletno mesto r3data.org, a ne, ki vam omogoči, da poiščete nek ustrezen repozitorij in da v tem repozitoriju tudi preverite stopnjo zaupanja, a ne, in ga potem pač seveda uporabite. V nekaterih programih Evropske komisije je zahteva, da morajo biti repozitoriji usklajeni tudi z zahtevami in standardi EOSCA, Open Science Cloud, sem že rekla, ne, Evropski oblak odprte znanosti. Ne v vseh programih, ampak včasih je zahteva. Repozitorij, ki ga boste uporabili, mora biti del, bi rekel, v katalogu EOSCA, na primer, ne, ali kaj podobnega. Takrat je pač to treba tudi dobro premisliti. Je pa običajno praksa, da sami lahko izberate, v kateri repozitorij boste podatke dali. Zdaj tukaj je pač nekako, ko začnemo s tem življenjskim ciklom raziskovalnih podatkov, a ne, je seveda najbolj pomembno načrtovanje, a ne, tist prvi korak. A ne. In pogosto se začnejo lomiti kopja prav na tem področju, a ne, se pravi, kako ustvariti načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. In to naj bi bil tudi danes en fokus, a ne, ti naše predstavitve. Namreč, pomen naprejšnjega načrtovanja odgovornega ravnanja z raziskovalnimi podatki, a ne, poveča tako učinkovitost in izvedbo raziskave, kot tudi olajša, ali pa da rečem, zagotovi pogoje potem za deljenje podatkov po načelih fair in za ponovno uporabo. A ne, to ni kar tako načrt, a ne, ampak je, bi rekel, dejansko to ni samo dokazilo financerjem, da ste res to naredili, ampak dejansko vam to koristi. A ne, v vaše dobro, če rečem, je to neke vrste upomnik ali pa vodič, kako skozi to raziskavo s podatki ravnati. Jaz verjamem, da kot raziskovalci imate že ustvarjene neke modele ravnanja z raziskovalnimi podatki in verjamemo, ne, da marsikaj od tega je, se da zelo enostavno formalizirati v tak DMP, ampak vsekakor je potrebno se s tem seznaniti, v tem smislu, da kaj ne zgrešite, a ne, da kako reč nepomankljivo upišete. A ne. Se pravi, DMP vam pove, kako boste ravnali s podatki skozi raziskavo in tudi po raziskavi sami. Zdaj pa seveda, kako ga optimalno pripraviti. Reč moram, a ne, to, da je DMP v obzorju Evropa je del metodologije raziskave. A ne. Se pravi, to je del vašega širšega, recimo, širše metodologije, kako boste z kako boste raziskavo izvedli, a ne, se pravi, od zbiranja, ustvarjanja podatkov do potem, bi rekel, manipulacije s podatki od surovih podatkov pa do potem nekih izpeljanih oblik in na koncu tudi do trajne hrambe in pa do hrambe metapodatkov. Zdaj, ključno je to, a ne,
da morate se zavedati, DMP je živ dokument. Ne? To se lahko nenehno spreminja. Zato, ker se tudi vaša raziskava nenehno spreminja. Ne? Zato ga je treba ažurirati, dopolnjevati, skratka, vse tiste prakse, ki vam pridejo nasproti, pa niso bile nepredvidene, more biti, ali kakorkoli, pa niso v DMP-ju, lahko enostavno prilagodite, a ne v DMP-ju. Se pravi, ne prilagajati vaše raziskave na črtu, ampak na črtu se skozi prilagajate tem novim praksam, recimo, novim okoliščinam. Če želite spoznati dobre prakse DMP-ju, recimo, ne vem, če bi želeli to, kak DMP ustvariti, pa nimate ideje, lahko uporabite recimo repozitorije za objave DMP-jev, ne, recimo kot je ta DMP online, ne, ali pa recimo ena platforma je Rio. Še več, naše priporočilo je, da vi svoje DMP-je objavite v teh, na teh platformah, ne, pa boste ugotovili, mora biti tudi kak feedback drugih raziskovalcev. Ne. Vsekakor pa na teh platformah najdete dobre prakse. Zdaj, kako pravzaprav zgleda DMP? DMP, se pravi, ti načrti so običajno, so to, ne vem, neki nizi v nekih vprašanj, na katere odgovorite in se potem po teh odgovorih tudi ravnate. Tukaj imamo primer neke predloge za DMP Arhiva družboslovnih podatkov, a ne, ki je član te skupnosti CESDA, in je pač to ena izmed predlog, ne, ki jih recimo družboslovci z veseljem vam jih priporočam. Mora biti za naravoslovje, kakor reč manjka, ampak kakorkoli že pač tudi za naravoslovje bi se lahko to uporabljali ali pa za medicino. Ampak vsekakor je to recimo ena tak, en primer take platforme. Potem recimo tle mimo grede Hrvati so tik par tednov nazaj objavili tudi svoj neko svojo nacionalno, nacionalni template, ne, ali pa predlogo za hrvaške raziskovalce in kot vidite je anotirana, ne, se pravi, zelo tako. No, obzorje Evropa je pa DMP obvezen, a ne, ne glede na to, ali gre za ustvarjanje ali za ponovno uporabo in eno vprašanje je tudi bilo, ali je obvezen za vse projekte. Pač obvezen je za vse projekte, razen tam, kjer pogodba pač tega ne predvideva. Dejstvo je to, da ne glede na tip, mislim, ne glede na tip organizacije, ki se, ali je to javna ali komercialna ali kakorkoli, DMP mora biti oziroma, če ga ni, mora to biti res v pogodbi opredeljeno. Ne? Zdaj obstaja predloga za DMP obzorje Evropa in sicer na portalu Evropske komisije Funding Tender Opportunities, ne? In to pravzaprav ni nič drugega kot nekih 42 vprašanj v zvezi zagotavljanje hrambe in dostopa do podatkov oziroma do meta podatkov. Uporaba te predloge je priporočljiva, ni pa obvezna. Ne? Se pravi, ni vam treba te predloge uporabiti, jo pa v bistvu vam jo pa priporočamo, a ne, na nek način. Ni tudi potrebno uporabiti vseh, odgovoriti na vsa vprašanja, ampak obstajajo neki esencialna, bi rekel, vidiki, a ne, ki, na katere pa morate odgovoriti. Tukaj je zaslonska slika tega DMP, skratka, poiščete tlele, takole, ne, mislim, da je ključna beseda, tlele, Horizon Europe, data in prijete do potem do tega, do te predloge. No in to je ta predloga, nič drugega kot recimo taka vprašanja. Jaz moram reči, da, ne, da je v bistvu, ne glede na to, da verjetno poznate vaše področja, znanstvena, boljš kot vsi oficerji in pa knjižničari skupi, sigurno, a ne, lahko pride do kakih določenih težav. Ne. Zato smo se v CTK odločili, da vam ta DMP prevedemo. A ne, in tukaj je prevod. Na tej spletnem mestu najdete prevod DMP, odgovor na vseh teh 42 oziroma koliko je pač vprašanj. Mi smo jih tudi uštevilčili, zaradi tega, da imamo lažjo evidenco, a ne? Tako da v izvornem imate samo številčenje, samo po poglavjih, medtem, ko mi smo še potem šli posamezna vprašanja številčiti. In v bistvu smo tudi anotirali. Se pravi, smo povedali, kaj pač to vprašanje pravzaprav pomeni, dali kako pojasnilo, dali tudi kak link do recimo posameznih
pomagala, ne, če rečem, podpornih spletnih strani, kakorkoli drugače, in to je dostopno na tem naslovu, ne, Diros Data, ne, in pa potem ta DMP prevod. Tako da, ukolikor se odločite, ste seveda dobrodošli, zaenkrat ga imamo v PDF obliki, pripravljamo pa tudi v tekstovni obliki, tako da bo in v Wordu in v pač v teh oblikah. Itak morate pa vi svoj DMP v angleškem jeziku pripraviti, ne, tako da pač ja. Ampak vsekakor ga lahko uporabite. Zdaj, kateri so nujni vsebinski deli, upis podatkov, načrtovanje meta podatkov, a ne, kako mora biti meta podatki pripravljeni, kako jih boste pripravili, a ne, katere standarde meta podatkovne sheme in tako naprej. Potem seveda informacija o PID-ih, a ne, katere PID-e boste uporabili. Vse to dobite v repozitoriju, a ne, mislim, in točko 2, točko 3 v repozitoriju, upis podatkov boste sami zapisali, a ne, pač sami poznate. Potem digitalno skrbništvo in varnost podatkov, tudi to lahko iz repozitorija, bi rekel, potegnete, a ne, večinoma repozitorije imajo, zaupanje vredne repozitorije imajo informacije o tem, kako skrbijo za podatke, a ne. Potem način deljenja podatkov, a ne, se pravi, pogoje uporabe, kakšno licenco boste uporabili. Potem seveda vse informacije v zvezi z drugimi podatki, a ne, recimo, programska oprema, ki je potrebna za uporabo teh podatkov. Tako je, če vi ustvarjate programsko opremo v okviru raziskave, jo morate deliti. Če uporabite neko standardno programsko opremo, jo morate z meta podatki upisati, da jo drugi lahko uporabijo. Tukaj bo Teja potem naprej verjetno še kaj dodala, ker je zelo veliko vprašanj, sploh kar se tiče teh lastniških datotek, ampak vendarle, a ne, princip je tak. Stroški za upravljanje z raziskovalnimi podatki so upravičen strošek iz pogodbe, a ne, in to dejansko drži, vendar morate vse te stroške pravilno oceniti, ustrezno oceniti v načrtu. To je nujen del DMP-ja, a ne, da boste lahko sredstva porabili za to. Potem seveda nekatera etična in pravna vprašanja, a ne, recimo varstvo osebnih podatkov, občutljivi, recimo, ne vem, boste anonimizirali podatke ali pa pseudo anonimizirali, pa boste to navedli, in pa seveda informacije o odgovorni osebi za RDM. A ne, tako zelo na hitro sem to zdaj preletel, ampak nekako tako so neki nujni vsebinski deli. Pogosto vprašanje je bilo tudi, kdaj moramo to oddati. Običajno je treba oddati to v 6-mesečnem roku po podpisu pogodbe. Lahko da v nekaterih projektih zahtevajo to že vnaprej, ampak to je stvar posameznih programov oziroma posameznih pogodb. Kadar projekt traja več kot 12 mesecev, ga je potrebno ažurirati. Vsekakor, tudi če ni potrebe za to, ga morate prileteti, pa ponovno spustiti skozi pregled potem pri koordinatorjih, a ne. In pa tudi ob koncu je treba DMP ažurirati, če je tako, če tako zahteva, bi rekel, sama situacija, a ne. In kot rečeno, to je živ dokument, a ne. Ažurirajte ga vsaki spremembi. Zdaj, finančna sredstva, to je tale del 4, kot smo že rekli, a ne, je zelo pomembno, a ne, da so, to je zdaj iz te predloge DMP, a ne, zelo pomembno je, finančna sredstva so upravičena, bi rekel, poraba finančnih sredstev je upravičena, ampak morate, bi rekel, zelo natančen vse predvidene stroške ravnanja navesta. Ne. Skratka, posredne, neposredne, govorimo tako o stroških hrambe, strojne opreme, osebja, priprave podatkov, arhiviranja, stroške storitve repozitorijev, če nastajajo, ne, in tako naprej. Skratka, zelo, zelo široke možnosti imate, ampak kot pravim, morate v načrtu to navesti. Potem so tukaj še neka etična in pravna vprašanja, recimo, zelo pomembna. Zelo pomembno je tudi, kot sem že omenil prej, izvor ustvarjenih ali ponovno uporabljenih podatkov, se pravi vpis te provenience podatkov, na kak način so bili podatki ustvarjeni, da ne bi na dolg pa širok, ker bomo že pravkar mogli zaključiti, je tlele neka predstavitev, ki smo jo že v okviru naše odprte akademije imela, ne, prav samo fokusirano na to, kako upisati izvor podatkov. Ne. Recimo, tu je ena schema, standard PCCS, ampak več v predstavitvi, no, ker se nam že malo mudi. Zelo pomembna stvar je, če želite vi, oziroma ta upis podatkov lahko
opišete tudi v obliki podatkovnega članka. To vam zelo priporočamo. Zakaj? Spet ustvarite neko recenzirano obliko znanstvenega dela in vi lahko v bistvu že dobite recenzijo na vaše že upravljeno delo, lahko še znotraj raziskave na podlagi te recenzije, kaj spremenite. Podatkovni članek lahko objavite v eni izmed podatkovnih revij, a ne? In to običajno vsebujejo vsebino od, bi rekel, metodologije, ne, skratka, pa vse do začetka zbiranja podatkov. Ne. Se pravi, ne pogovarjamo se pa pol v interpretaciji, pa tako naprej, ne, razprava. Ampak bolj gre za metodologijo zbiranja podatkov, bolj se pogovarjamo tle o načinu ustvarjanja podatkov, ne pa toliko potem o rezultatih samih. Ne. In to je zelo ugodno, ker gre čez recenzijo. Ne. Recimo, tak revija je Data and Brief, recimo, ne vem, ena izmed kar neki teh revije. In tako zgleda ta podatkovni članek. A ne. Zdaj, čist za konc sem povzetek, a ne, še kaj morajo narediti, se pravi upravičenci, vzpostaviti morajo načrt, arhivirati morajo podatke v zaupanje vredno repozitorij, zagotoviti morajo ustrezen dostop do podatkov v zaupanje vrednem repozitoriju, se pravi morajo licenco zagotoviti, in pa zagotoviti informacijo o kakršnihkoli drugih raziskovalnih izsledkih in drugih urodjih, instrumentih potrebnih za validacijo podatkov. Zdaj pa pogosto vprašanje izjeme. Kdaj tega ni treba deliti? Deliti ni treba načeloma v dveh primerih. In sicer, če odprti dostop do podatkov ogroža zakonite interese upravičenca, vključno s komercialnim izkoriščanjem. Govorimo o intelektualni lastnini, govorimo o patentnem potencialu, a ne? Govorimo o takih ustvarjeh, ki so pač vezane res na tisto osebni interes. V teh primerih je potrebno objaviti vsaj meta podatke. Vendar, v nekaterih izjemnih primerih, tudi meta podatki lahko to ogrozijo, zapišete to v DMP. Ampak meta podatki bodo, verjemite mi, da bo zelo težko doseči, da vse meta podatki ne bi bili odprto dostopni. Druga točka, odprti dostop bi bil v nasprotju s kakršnikoli drugimi omejitvami, zdajšnjimi, z nekimi konkurenčnimi interesi Evropske unije ali pa z nekimi zakonskimi, bi rekel, obveznostmi, se pravi, ne vem, ne bomo podatkov delili, če so v nasprotju, če bi bilo deljenje v nasprotju z zakonom, ne. Vse izjeme morajo biti utemeljene v DMP, ne. To je tudi zelo pomembno, a ne. In pa še stroški, kot smo že rekli, so upravičeni in to je to. Se pravi, da je treba, to se upravičujem, no, sem že prej povedal, skratka, vse stroške treba navesti v samem načrtu. A ne. Tako da toks nje zelo na hitr preletu, vsekakor vam priporočam, da se v primeru kakršnihkoli težav oglasite na nas, no pa v tem bomo pol na koncu v zaključku tudi rekli, zdaj pa predajam besedo naprej. Najlepša hvala za predstavitev. V predzadnjem sklopu predstavitev bo dr. Andreja Umek-Venturini kot nacionalna kontaktna točka in hkrati predstavnica na ustreznih programskih odborih Evropske komisije Obzorja Evropa za Evropski raziskovalni svet in digitalno področje v Grozdu 4 za digitalno industrijo in vesolje, spregovorila o posebnostih ERC projektov. Dr. Stojan Sorčan pa bo kot nacionalna kontaktna točka za MSCA v Obzorju Evropa prikazal primere recenzijskih ocen o odprti znanosti iz zadnjih razpisov MSCA. Prosim k besedi. Dr. Venturini. Se me zdaj sliši? Ja, se vas sliši. V redu, no, pa še enkrat začenjam. Hvala za predstavitev v tem skupnem dogodku s Centralno tehnično knjižnico in ministrstvom.
Jaz pokrivam, toliko malo za predstavitev, da povem udeležencem dogodka, pokrivam dva programa, ki imata precej različen način delovanja. En program je v drugem stebru obzorja Evropa, ki je namenjen konkurenčnim raziskavam in tukaj pravzaprav so pravila na tem digitalnem področju, pravila zelo podobna, pravzaprav ne podobna, ampak sledijo temu, kar pred mano govornik povedal, tako da tu ni kaj dodati. Bi pa morda v naslednjih nekaj minutah nekaj povedala o drugem programu, ki ga pokrivam, to je pa Evropski raziskovalni svet, ki je umeščen v prvi steber obzorja Evropa, kjer gre za podporo znanstveni odličnosti, pa kar naprej, prosim. Zdaj, zahteve za odprto znanost, kot je bilo danes že lepo pokazano, so v obzorju Evropa strožje glede na pretekle okvirne programe Evropske unije. Tu nekih posebnih pravil ERC ni, ko boste pridobili projekt. Neke malenkostne razlike oziroma pač neke določene razlike pa so v času prijav. Namreč drugačen pristop je v fazi prijave, ko boste prijavljali na Evropski raziskovalni svet, ker je tudi drugačen način ocenjevanja tam, kot je sicer v konzorcijskih, večinoma konzorcijskih projektih obzorja Evropa. In si, na nek način bi rekla, da vam olajšajo prvi korak pri prijavi strani ERC oziroma Evropske komisije v tem, da data management plan, v katerem smo veliko poslušali ravno, ker ni del prijave. Skratka, v času prijave se s tem vam pri ERC prijavi ni potrebno ukvarjati, niti ne z načrtom za odprto znanost, komunikacijo, diseminacijo. ERC prijava, za tiste, ki se z njo še niste srečali, je v bistvu zelo kratka in se morate tam znotraj res posvetiti znanosti, ki jo mislite razvijati in seveda vašim preteklim referencam pokazati, da ste pravi bodoči vodja projekta ERC. Vse pravzaprav tudi strani ERC najdete vse nadaljne zahteve, ki pa vas bodo srečale, ko boste prejemnik denarja, ker tu pa na nek način potem odpustka ni, če Evropska komisija nekaj financira, katerikoli program to je, pa je potrebno enako slediti. Tako da tudi recimo tako pravilo, kot je bilo za data management plan, ga boste morali tudi na ERC projektih pripraviti v prvih šestih mesecih po začetku projekta. In tudi sami si lahko pogledate dodatne informacije tako na spletni strani ERC, kaj vas čaka, ko boste pridobili projekt, kot tudi v modelni pogodbi za projekte obzorja Evropa. ERC je organiziral tudi en elektronski naslov, tako imenovani za pomoč, ki ga tukaj vidite na mojem slajdu in ga lahko v času že prijave, ko razmišljate, kaj vas čaka, da ste malo pripravljeni na to, ga lahko že v času prijave, ko pišete prijavo na ERC, se naslovi, pa imate svoje vprašanje, lahko pa seveda tudi na našo nacionalno mrežo tukaj. Tu sta tudi dva pomembna naslova spodaj na temle mojem slajdu. Oba seveda se začneta z Managing Your Project, ker kot rečeno, v času prijave vam o tem ni treba na ERC razmišljati, seveda vas pa vsaj te zahteve potem spremljajo v času izvajanja projekta. In tudi eno pomemben segment periodične revije, ERC Magazine, ki ga vidite tudi na spodnjem tretjem naslovu, je bil posvečen prav odprti znanosti, tako da če vas veseli se kaj več poučiti, pa lahko to številko, ki je tukaj dosegljiva, pogledate. Pa kar naprej, prosim. ERC je podpisnik DORA deklaracije, San Francisco Declaration on Research Assessment, in na podlagi tega je vpeljal tri ukrepe oziroma tri spremembe v času prijavljanja. Del prijave pri ERC je tako imenovani track record, kjer upišete svoje pretekle dosežke, se predstavite kot bodoči vodja ERC projekta in tu zdaj dovolijo in tudi spodbujajo, da vključite širši nabor dosežkov. Seveda znanstvene objave, ker to je znanstven program, ampak lahko vključite tudi različne dosežke na področju odprte znanosti in seveda pri tistih malih razlikah na koncu, to je zelo kompetitiven program, potem štejejo tudi take razlike, ker morajo nekako podeliti sredstva, ki jih nimajo dovolj za vse odlične predloge, ki bi jih želeli financirati. Tako da razmišljite tudi o tem širšem naboru in lahko tudi primerno z neko narativo opremte, to je prostor v obrazcih ERC, da poveste, zakaj ste se odločili za ta dosežek, da ga vključujete v svojo predstavitev.
Poleg tega je število recenziranih objav, zdaj pa govorimo o znanstvenih objavah, odvisno od stopne vaše kariere, omejeno na točno določeno število pri ERC, 5 ali 10, in tudi po tistem vam potem sodijo. Vi seveda lahko celoten nabor svojih referenc vključite, ampak pravzaprav bodo evalvatori pogledali to, kar ste vi izbrali za to obvezno predstavitev, in v to svojo predstavitev lahko tudi prednatisnjene objave dodate v skladu z sledenjem odprte znanosti. Tudi to je možno se že vnaprej, še prednje objavljeno, uradno objavljeno v reviji, s tem izkazati. Poleg tega faktor vpliva revije ni več dovoljen podatek v obrazcih ERC, tako da tega ne vključujte, je pa seveda jasno, da vključite podatek o citiranosti konkretnega članka, ki ste ga pač vključili v ta track record, ker to vse vendarle kaže na vaš odziv in na domet, ki ga je imel vaš članek, na odziv vašega članka v širši znanstveni skupnosti. To je nekaj malenkosti, ki pa sem jih želela predstaviti v zvezi z ERC, vas na njih opozoriti, ki je prav v tem segmentu odstopajo prijave od siceršnjega obzorja Evropa, in ostanem z vami, tako da na koncu tudi v diskusiji, če boste kaj imeli vprašanja specifično za mene, sicer pa kadarkoli tudi preko kontaktnih naslovov kontaktnih nacionalnih oseb. Hvala za enkrat. Najlepša hvala, sedaj pa vabim dr. Sorčana. Ja, dober dan, upam, da se slišivo. Hvala lepa. Lepo vas vse pozdravljam. Kot ste že izvedeli, sem nacionalna kontaktna točka za Marie Skłodowska Curie Action. To so razpisi, ki so namenjeni razvoju raziskovalnih karier in se nahajajo v prvem stebru, se pravi, se bolj nanašajo na temeljno znanost, ki se na nek način tudi spogleduje z aplikativno. Moj današnji namen je, da vam povem nekaj o prvih izkušnjah z evalvacijo projektov Marie Skłodowska Curie v obzorju Evropa, kjer se je odprta znanost že ocenjevala. Kot je bilo že rečeno v uvodu, magister Miro Pušnik je povedal, da so tile trije kriteriji zapovedani v obzorju. Eden je v kriteriji odličnosti, drugi je v kriteriju uresničevanja. In sam bi vam rad potem tudi na nekaterih primerih pokazal, kateri deli so se nekako bili bolj izpostavljeni in kateri manj. Pa kar naprej, prosim. Prva stvar, ki bi jo seveda želel povedati, je to, da smo dobili dvojne rezultate Marie Curie. Najprej rezultate za konzorcijske projekte mreže doktorskega študija, kjer smo imeli prijavljenih 5 projektov iz Slovenije, in zanimivo je, da vseh 5 projektov, to so bili Univerza v Ljubljani, Inštitut Jožef Štefan in Nacionalni inštitut za biologijo, so imeli odprto znanost, zelo dobro, tako rekoč bi lahko rekli, odlično ocenjeno, kar pomeni, da je to vedenje in zavedanje o tem, kako je to pomembna reč pri prijavi projektov nekako že absorbirana v glave prijaviteljev. Nekoliko drugače je pri rezultatih individualnih podoktorskih štipendij, kjer so slovenske organizacije prijavile skoraj 60 predlogov projektov, in iz teh statističnih podatkov, ki jih imamo pred sabo, bi zelo težko neke statistične korelacije sklepali, ampak na prvi pogled seveda vidimo, da večina tistih, ki je bilo sprejetih v financiranje, seveda so pridobili pozitivno oceno,
pri odprti znanosti, če bi pogledali po panelih, se pravi po raziskovalnih področjih, bi mogoče lahko rekli, da so raziskovalci iz kemije nekako najboljši pri tem, skratka dobili so nekako najmanj negativnih ocen. Kar pa je zanimivo, kot zanimiva lastnost obnašanja recenzentov, je pa pravzaprav ta, da so večina ocen podelili znotraj excellence kriterija. Tako rekoč, niti enega nisem zasledil znotraj implementacije, se pravi uresničevanja. Večina jih je bilo znotraj se pravi tega znanstvenega dela v okviru metodologije in teorije. In kar je presenetljivo, da so, če ravno ni zapovedano, so open science, vsebino open science ocenjevali tudi v okviru impact kriterija, se pravi v kriteriju razširjanja znanja z okoljem in z vplivom na družbo. Recimo, prav zanimivo je bilo, da v okviru komuniciranja z javnostjo v smislu vključevanja občanske znanosti v znanost je bil precejšen poudarek, pa tudi v okviru intelektualne lastnine, kjer razmerje IPR in odprta znanost ni bila dovolj dobro, se pravi, to razmerje ni bilo dovolj dobro vzpostavljeno, lahko je seveda v konfliktem ali pa v spodbojevalnem razmerju. Zelo zanimivo je pa tudi to, da je bila princip open science-a zelo dobro ocenjen tudi v smislu spodbujanja večje komercializacije, ne? Se pravi, večje, ko bo odprta znanost, s tem nekako spodbujamo tudi gospodarsko rast v Evropi, ker so seveda ti podatki odprto dostopni. Recimo, to je neka taka zanimiva odločitev in recenzentov. In če gremo naprej in pogledamo, tole je samo nekaj pozitivnih evalvacijskih primerov, ocen iz recenzentskih ocen. Kar bi tukaj lahko rekel, je to, da pri konzorcijskih pogodbah so tako rekoč vsi recenzenti pregledovali, ali sledite načelu FAIR, ali je data management plan v skladu z predpisi. Tako rekoč, vsi recenzenti so se držali tega 100%, pogledali so, ali je v skladu. In če ni, je bila seveda negativna ocena. Zelo pozitivno so ocenili, kot vidite, vključevanje javnega interesa in seveda čim večjo odprtost. Tako da nekih podrobnosti, se pravi, da pri teh pozitivnih evalvacijskih ocenah pravzaprav se ne da razbrati. Bistveno je to, ali je in če je, ali je v skladu z tem, kar je predpisano. In naprej, prosim. Tu imamo pa nekaj negativnih evalvacijskih ocen, tukaj imamo pa dve zelo značilni trditvi recenzentov. Prva je ta, da tega sploh ni, se pravi, da prijavitelj niti ni omenil tega, in druga ugotovitev, da pa tudi, če je omenil, je premalo, da se mu omeniš, potrebno je razdelati, se pravi detalji in razlaga je največkrat umankala. Ne? In zanimivo je, zdaj, to je mogoče samo občutek oziroma samo ta primer, ki ga ne moremo pospraševati. Razen pri kemiji je pri večini naravoslovnih ved, zlasti fizika, matematika in life sciences, je zelo velikokrat bilo
premalo podrobno, opisano. Tako da jaz mislim, da če zaključimo z ugotovitvijo, da od približno 60 individualnih recenzijskih ocen, ki smo jih dobili za podoktorske štipendije, jih več kot 40 je takšnih, ki so imeli se pravi, pozitivne ocene, manj je takih z slabšimi ocenami, kar pomeni, da smo nekako na dobri poti. In za zaključek bi seveda želel reči to, in te tabele seveda nisem hotel prikazati, namreč, če bi pogledali razmerje znotraj inštitutov in univerz, lahko bi videli, da so znotraj, recimo, univerze v Ljubljani kot največje inštitucije, imamo ogromno pozitivnih primerov in tudi ogromno negativnih evalvacijskih ocen o open science-u, kar pomeni, da je potrebno spodbuditi institucionalno učenje in seveda znotraj inštitucij odpravljati napake in se učiti od takšnih recenzij, ki jih bomo seveda zdaj pridobivali tudi za ostale raziskovalna področja. Tako da jaz mislim, da smo kot Slovenija smo na izjemno dobri poti, nima primerljivih podatkov z ostalimi državami, ampak podatki, vse te statistični podatki, ki smo jih lahko pokazali, kažejo, da je stopnja zavedanja v Sloveniji nadpoprečno velika, se pravi več kot polovica prijaviteljev pri konzorcijskih pogodbah vsi so dobili pozitivno oceno, kar pomeni, da smo na dobri poti v prihodnje, da te relativno obsežne zahteve uresničimo. Jaz s tem zaključujem. Za vse podrobnosti sem vam seveda na razpolago, podobno kot je omenila kolegica Andreja preko e-maila ali pa po telefonu. Hvala lepa za pozornost. Najlepša hvala za predstavitev. V zadnjem sklopu bo dr. Teja Romih iz Centralne tehniške knjižnice odgovarjala na pogosto zastavljena vprašanja in prikazala primera RDM. Prosim. Ja, Tilen, hvala lepa. Se slišimo? Ja. Ok, super. Zdaj pa jaz samo tule nastavim svoj zaslon, tako da bi sam prosila za minutko potrpljenja. Tako. No, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz sem Teja Romih, sem zaposlena v Centralni tehniški knjižnici kot informacijska specialistka za raziskovalne podatke. In v tem zadnjem delu današnjega dogodka vam bom predstavila pogosto zastavljena vprašanja, ki smo jih dobili od uporabnikov, in pa tudi praktični prikaz ravnanja z raziskovalnimi podatki. Tako bi rekla, osnovni praktični prikaz. Mogoče se bo kakšen del moje predstavitve pokrival s tem, kar je povedal Miro, ampak nič hudega, no, če kakšne stvari slišite tudi dvakrat. Torej, začnimo kar mogoče z prvim, pogosto zastavljenim vprašanjem. To vprašanje je, kaj pa sploh so raziskovalni podatki? In to je zelo dobro vprašanje, je netrivialno vprašanje. Šla sem malo pogledati definicije in trenutno splošno sprejete definicije še ni. Tiste, ki obstajajo, so tudi različno stroge in če bi upoštevali tisto najbolj teoretično, potem bi lahko kot raziskovalni podatek šteli popolnoma vsako datoteko, ki jo proizvedete pri svojem delu. Ampak informacijski specialisti tu v CTK menimo, da tako široka definicija v praksi ni vzdržna. Zato sem za namen današnje predstavitve skombinirala dve
definiciji. Prva definicija je, prihaja od Springer Nature, ta drugi del pa od pisarne za upravljanje in proračun Bele hiše. Zelo zanimivo. V glavnem, ta skombinirana definicija pravi, da so raziskovalni podatki vse tiste datoteke, ki podpirajo vaš raziskovalni projekt, in sem spadajo predvsem preglednice, dokumenti, slike, videi in audio datoteke, pa računalniška koda in tako naprej. Med raziskovalne podatke ne spadajo po drugi strani preliminarne analize, osnutki znanstvenih člankov, načrti za bodoče raziskave, strokovne recenzije in pa komunikacija s kolegi. Torej, iz praktičnega stališča je najpomembneje, da se da kot raziskovalne podatke obravnavate vse datoteke, ki so potrebne za ponovitev eksperimentov oziroma ki dokazujejo vaša raziskovalna dognanja in preliminarni eksperimenti sem seveda ne spadajo. Potem, katere raziskovalne podatke oziroma koliko raziskovalnih podatkov je treba vključiti v načrt upravljanja z raziskovalnimi podatki? Zdaj mi svetujemo, da najprej pogledate politiko financerja, če ima kakšna določila. Za obzorje Evropa, kolikor mi je znano, nekih, bi rekla, strogo definiranega obsega ni. V tem primeru obseg podatkov sami določite v načrtu ravnanja z raziskovalnimi podatki, kar je tudi eden od namenov tega načrta. In vsekakor, kot sem omenila, vključite vsaj tiste podatke, ki so nujno potrebni, da lahko drugi raziskovalci ponovijo vašo raziskavo. Se pravi najmanj tiste, ki so podlaga za vašo raziskovalno publikacijo. Po drugi strani je pa tako. Raziskovalni podatki so zelo raznoliki in se zelo razlikujejo tudi glede na raziskovalna področja. Jaz sem na tele povezavi, ki jo vidite spodaj, pripravila kategorizacijo raziskovalnih podatkov v 5 kategorij in potem za vsako od teh kategorij pripravila podrobnejša priporočila, kaj v tem primeru deliti. Mogoče bi vas prosila sam za razumevanje, tale spletna stran je še v izdelavi in je tudi ne indeksiramo v brskalnikih, se pravi, do nje pridete samo, če vam nekdo da povezavo. Zdaj za namen tele predstavitve bi pa samo v grobem rekla, da če pri vaših raziskavah producirate edinstvene podatke, ki jih časovno in prostorsko ni mogoče ponovno pridobiti. Najbolj tipičen primer tega so podatki okoljskega monitoringa. Potem priporočamo, da delite vse podatke, tudi surove, razen če gre za upravičene izjeme iz razloga varstva intelektualne lastnine ali drugih varnostnih vidikov. Če pa ne gre za podatke, ki jih pod nobenimi pogoji ni mogoče ponovno pridobiti, se pravi neke laboratorijsko pridobljene podatke ali pa sekundarne podatke, se pravi podatke nekih analiz, ki ste jih pridobili z ponovno obdelavo podatkov drugih avtorjev, podatkov, ne vem, nacionalnega statističnega urada in tako naprej, potem pa priporočamo, da delite obdelane podatke in če je smiselno, delite še mere negotovosti in pa določene vzorčne surove podatke mogoče, če je to smiselno. In zdaj, odkot te surove podatke izberete, je stvar vaše presoje, pa same eksperimentalne zasnove, ne vem, če imate neko Gaussovo distribucijo, potem recimo podatke obeh ekstremov, pa povprečja ali pa nek drug smiseln presek podatkov. Potem, v kolikšnem obsegu naj bodo podatki odprto dostopni.
Zdaj, mogoče tukaj ne bi ponavljala vsega tega, ker je že Miro v prvem delu današnjega dogodka to zelo podrobno predstavil. Bi pa mogoče upozorila samo to, da obstaja velika verjetnost, da bojo financerji upoštevanje pravnih določil tudi preverjali, tako da predlagamo, da je bolje, da smiselno upoštevate načela odprte znanosti, kot pa ohranjate podatke zaprte za vsak slučaj brez neke jasne podlage. Ker v bistvu odprtost podatkov ni absolutna, se pravi, obstaja več načinov, kako podatke lahko odprete v nekem omejenem obsegu. Tukaj so najbolj, in pa tukaj še bi vas opozorila samo, da ne mešate teh določil za raziskovalne podatke z določili za raziskovalne publikacije. Ti dve zadevi sta, ta dva vidika sta ločena med sabo. Se pravi, trije načini, kako lahko delite podatke v omejenem obsegu, je recimo s časovno zaporo, časovno omejitvijo in pa z omejitvijo dostopa. Časovna zapora oziroma embargo je smiselna v primerih, da boste uveljavljali načelo varstva intelektualne lastnine, ampak še vedno lahko odprete podatke po tem, ko ste pridobili patent. Potem, če podatki zapadejo pod GDPR, ki določa tako imenovano pravico do pozabe, potem lahko odprete podatke samo za neko omejeno obdobje in potem v skladu s pogodbenimi obveznostmi podatke tudi izbrišete. Je pa res, da morajo ostati metapodatki, ki so namenjeni temu, da zainteresirana javnost ve, da so vaši podatki nekoč obstajali. In pa potem obstajajo tudi omejitve dostopa, ki se že tako ali tako uporabljajo, na primer pri v pogledu v standarde, na primer, kar pomeni, da lahko daste podatke na vpogled iz varne sobe, prek varne povezave, da pač tistim, ki si bodo podatke ogledali, da jih prosite, da nimajo samo pametnih telefonov, kamer in tako naprej. Se pravi, ta določila po odprtosti raziskovalnih podatkov so bolj fleksibilna, kot se zdi na prvi pogled. Potem je vprašanje, kateri metapodatki morajo spremljati podatke. In tu se pravi je neko priporočilo, da mora jih spremljati vsi tisti metapodatki, ki so potrebni za razumevanje podatkov, njihovo preverjanje in ponovno uporabo. To so najmanj informacije o raziskovalnem projektu, avtorjih, provenjenci in pa spremljevalni dokumenti, kot so na primer raziskovalni protokoli, kakšna specifična programska oprema in tako naprej. Če se odločite podatke odložiti v področni repozitorij, bo ta običajno že imel vzpostavljeno najprimernejšo metapodatkovno schemo za vaše podatke. V primeru, da repozitorij metapodatkovne scheme nima vzpostavljene, ali pa da ste izbrali splošni repozitorij, ki univerzalne scheme zaradi raznolikosti podatkov ne more predpisati, se pa lahko ravnate po priporočilih za metapodatke, ki si jih bomo ogledali v nadaljevanju. In pa seveda upoštevate tudi, bi rekla, minimalna tista določila za izdelavo načrta za ravnanje s podatki, ki vam jih predpisuje vaš financer. Potem, kdo je odgovorna oseba za ravnanje z raziskovalnimi podatki, kar bi mogoče, če se smem malo pošaliti, imenovala tudi, kateri žrtvi lahko podtaknemo tole neprijetno nalogo. Torej, odgovorno osebo določite sami,
Najboljše, da se o odgovorni osebi dogovorite s projektnimi partnerji oziroma znotraj svoje raziskovalne skupine. V okviru nekih projektnih konzorcijev, še posebej pri mednarodnih projektih, je najbolj smiselno, da to vlogo prevzame koordinator oziroma koordinatorica projekta. Če pa se vam zdi, da je bolj smiselna kakšna druga oseba, se pa lahko dogovorite tudi drugače, pač kolikor mi je znano, to ni predpisano. Bi pa mogoče opozorila na to, da so širše gledano odgovorne osebe za ravnanje z raziskovalnimi podatki vedno njihovi avtori, ne pa knjižnično osebje in osebje projektnih pisarn, da ne bi bilo reka kakega nesporazuma. Potem, ali obstajajo primeri dobre prakse glede izdelave načrta ravnanja z raziskovalnimi podatki? Zdaj, splošna načela izdelave tega načrta je zelo dobro pokril že Miro, tako da jaz bi v tem primeru opozorila samo na to, da kaj točno dobra praksa je odvisno od vašega raziskovalnega področja pa raziskovalnega projekta, se pravi od same te matrice oziroma nujnih delov dokumenta, ki jih predpisuje vaš financer. Različni financeri imajo različne zahteve, tako da je težko posploševati. Ponovila bi tudi to, da lahko ta načrt za ravnanje z raziskovalnimi podatki strukturirate sami ob upoštevanju tistih minimalnih zahtev in tukaj bi še enkrat opozorila tudi na neke spletne strani, kjer lahko najdete načrte ravnanja s podatki drugih raziskovalcev, potem predlagala bi tudi, da si ogledate anotirani načrt, ki smo ga pripravili v CTK za projekte v okviru Obzorja Evropa. Potem bi pa tule še tudi opozorila na eno zelo uporabno spletno urodje, tole ta DS Wizard, kjer pa sodelujejo tudi slovenski kolegi iz Zveze Elixir. Tako da, če so vam recimo neka spletna urodja bliže, potem je zelo, zelo dobro, da si tole pogledate. Zdaj pa si dajmo pogledati, kako bi se lotili deljenja nekih hipotetičnih raziskovalnih podatkov, se pravi, zamislimo si, da nek sklop raziskovalnih podatkov že imate, ker ste zaključili nek eksperiment ali pa projekt in zdaj bi to želeli odprto deliti. Priporočamo, da greste po naslednjem vrstnem redu, se pravi, začnete z izbiro repozitorija, potem pripravite metapodatke, potem pretvorite podatke v primerne formate za odprto deljenje, posortirate podatke po mapah in pa na koncu naložite podatke v repozitorij skupaj s spremljevalnim gradivom. Zdaj, kot je že Miro omenil, morate biti pozorni na to, da bo repozitorij, ki ga boste izbrali, zaupanja vreden in Miro je tudi povedal, kateri kriteriji, po katerih kriterijih lahko presojamo, ali je repozitorij zaupanja vreden ali ne. Vedno priporočamo, da izberete področni repozitorij, če obstaja, ravno zaradi tega, ker ima predpisano najprimernejšo metapodatkovno schemo za vaše podatke, pa tudi večja je verjetnost, da bodo vaše podatke odkrili drugi raziskovalci iz vašega raziskovalnega področja ali pa sorodnih področji, kot pa, če jih, bi rekla, v navednicah skrijete v nek splošni repozitorij, kamor podatke odlagajo vsi in v bistvu tja, v tisti repozitorij bodo šli pogledati podatke tudi raziskovalci, za katere vaši podatki niso relevantni. Seznam področnih repozitorijev najdete na spletni strani refridata.org.
Je pa res, da za vsa področja področni repozitoriji žal še ne obstajajo. V tem primeru ste nekako obsojeni na to, da morate odložiti oziroma morate izbrati splošni repozitorij. Tudi med splošnimi repozitoriji obstaja precej pogosto uporabljenih, dobro dodelanih repozitorijev. Zdaj tule sem jih nekaj naštela. Imajo zelo različne lastnosti, tako da predlagam, da si jih pogledate, pa potem presodite, kateri nekako najbolj ustrezajo vašim potrebam. Tukaj bi samo mogoče upozorila, da sta repozitorija Dryad in pa Mendeley Data ena od redkih splošnih repozitorijev, ki sta tudi moderirana, kar pomeni, da imata neko osebje, ki vaše podatke pred deponiranjem pregleda. Zdaj, kaj točno vse ta pregled zajema, a so podatki fair ali tudi kaj vsebinskega, to ne vem, ampak vseeno je to pač neka zelo pozitivna lastnost. Dryad je plačljiv in zaračunava $120 na podatkovni set, to je zaradi tega, ker je Dryad neprofitna organizacija, ki prek tega financira svoje osebje. Mendeley Data je pa brezplačen, ker je del konzorcija Elsevier, je pa seveda zaradi tega ni neodvisen. Tako da, če bi želeli izbrati repozitorij, ki ni del nekega neke založniške korporacije, potem mogoče zberte kaj drugega. Priporočljivo pa je seveda, oziroma v nekaterih primerih nujno, da izberete repozitorij, ki dodeljuje trajne identifikatorje. Potem pri sami pripravi meta podatkov, tako kot sem rekla, sledite meta podatkovni shemi področnega repozitorija, če obstaja. In tale prvi primer nekega britanskega repozitorija je zelo, kak bi rekla, vzoren, kar se tega tiče. Ima to metapodatkovno schemo zelo natančno predpisano. Potem nisem zdaj seveda pregledala čisto vseh repozitorijev, ki obstajajo na tem svetu. Zdaj tale konkretno mislim, da nima nekih vnosnih polj, se pravi, morate potem metapodatke zapisati v obliki, da to teke preberi ne. Ne bi me pa presenečalo, če imajo nekateri repozitoriji kakšno spletno stran z nekim vnosnim obrazcem, ki vas vodi čez vas postopek. Zdaj, priprava same, da to teke preberi me, je netrivialna, zaradi tega, ker, kot je tudi že Miro omenil, morajo biti metapodatki razumljivi tako ljudem kot strojem, morajo biti strojno berljivi in zato priporočam, ker da nimamo zelo časa, da bi šli detaljno čez ta postopek, da si pogledate navodila na tele spletni strani, ki sem jo tule navedla, kjer si lahko tudi samete predpripravljeno matrico za izdelavo, da to teke preberime, ki mora biti tudi v formatu tekst, se pravi goro besedilo. In tudi kot je Miro že omenil, je pa mogoče dobro, da se namesto, da to teke preberime, poslužite podatkovnega članka, ki je tudi, veka, ga je lažje sformatirati, pa gre čez recenzijski postopek in tako kot je tudi Miro že prej omenil, bi tule omenila primer Elsevierjeve revije Data in Brief. Tam si lahko nekako pogledate, kako pač podatkovni članki izgledajo. Obstaja pa še ena možnost, tudi zanimiva, da podatke odložite v en repozitorij, meta podatke pa v drugega. In zakaj bi bilo to dobro? Najpogosteje je to smiselno v primeru računalniške kode, kadar je raziskovalni podatek neka avtorska računalniška koda, zaradi tega, ker je v tem primeru najbolj smiselno, da
računalniško kodo odložite v repozitorij, ki je tudi neke vrste repozitorij, ki je specifičen za računalniško kodo, gotovo vam bo znan recimo GitHub, pa Bitbucket, in potem meta podatke o tistem delu računalniške kode, ki je bil uporabljen za neko znanstveno analizo, pa potem skupaj s podatki odložite v isti repozitorij, kot ste naložili ostale raziskovalne podatke. Kodo v GitHubu in tako naprej pa lahko tam potem razvijate tudi naprej izven, bi rekla, tiste raziskave. Ne? No, potem smo pri datotečnih formatih, to tudi ni netrivialno vprašanje, zaradi tega, ker seveda je najboljše raziskovalne podatke deliti v odprtih datotečnih formatih, to so formati, ki so definirani po odprto dostopnih specifikacijah, ki jih definirajo in združujejo neki organi za standardizacijo in ki jih lahko uporablja kdorkoli. Seveda pa ni v vseh primerih mogoče deliti podatkov v odprtih formatih, zato bi vas tule napotila na spletno stran UK Data Service, ki za praktično vse tipe podatkov, ki si jih lahko domislite, navaja priporočljive in sprejemljive datotečne formate. In navaja tudi nekatere lastniške formate, recimo formate Microsoft Office, ker so pač tako pogosto uporabljeni, da ni problem, če delite podatke v teh formatih. Potem pa tisti, ki prihajate iz eksperimentalnih vod, boste verjetno trčili ob vprašanje, kaj pa, če moja programska oprema oziroma merilna oprema proizvaja datoteke v nekih lastniških formatih, kaj pa potem? Zdaj v nekaterih primerih, spet ne vedno, se da naknadno izvoziti tiste podatke v nekih odprtih formatih ali pa širše uporabljenih lastniških formatih. Recimo vem, spomnim se enega programa računalniškega, ko sem še sama bila raziskovalka, ki je omogočal izvoz nekih krivulj v Excel. In potem lahko pustite to v Excelu, lahko pretvorite neke tabele še celo naprej v odprte formate, naprimer CSV ali pa tab, ker je veliko meritev, pri veliko meritvah gre v bistvu samo za številska razmerja med odvisno pa neodvisno spremenljivko in to seveda se da dosti enostavno tabelirati. Je pa tukaj velika verjetnost, da se bo potem del meta podatkov, ki je bil v lastniških formatih, zabeležen, da se bo izgubil, seveda tiste morate potem dodati ročno. In spet bi vam, mogoče za več informacij na to temo, bi vam priporočila našo spletno stran Diros Data, kjer sem se res poglobila v to tematiko. Potem imamo poimenovanje datotek. To je mogoče tako spet, je trivialno, pa ni trivialno vprašanje, ker nekako vsi vemo, kaj so načela dobre prakse, pa se jih bolj redko držimo, a ne? Se pravi, tule sem vam navedla, kaj so načeloma priporočeni elementi imena, pa potem en primer dobre prakse. Predlagala bi vam še, da naj bo poimenovanje datotek seveda konsistentno, naj bodo imena kratka, se pravi, naj imam manj kot 40 znakov, da se izogibate uporabi nekih posebnih znakov, kot so presledki, pike, poševnice, znaki za procente in tako naprej. Potem, da datume zapišete v formatu, tako kot je tu, da na začetku je letnica, potem sledi mesec, potem sledi dan, to je zelo uporabno za sortiranje.
in da v ime vključite različico datoteke, če ste neko datoteko večkrat spreminjali, pa boste iz kakršnega koli razloga želeli deliti umestne datoteke ali pa če boste naknadno v repozitoriji nalagali nove različice. Potem so še datotečne mape, tukaj je spet tako, boš bo malo tečna, ampak ne prosim nalagati v repozitoriji oziroma kar vršt v repozitoriji neke neposortirane solate, iz katere se ne bo znašel, se niti vi ne boste znašli, kaj šele kdo drug. Se pravi, dobro je, da posortirate podatke po datotečnih mapah, ker to pripomore k boljši preglednosti vsebine. Neka priporočila so, da potem ta hierarhija nima več kot 10 nivojev, pa da vsaka mapa ne vsebuje več kot 10 datotek. Zdaj, kako boste klasificirali to, klasificirali te datoteke, je pa odvisno od vas. V bistvu presodite sami, kaj je najbolj smiselno. No, pa bi pa za konec omenila še en primer dobre prakse. To so podatki mojega kolega Sebastiana Daleta in tukaj sem dala, prilepla dve povezavi do njegovih podatkovnih setov. V bistvu, kaj je pri Sebastianovih podatkih, bi rekla, vzorno, on svoje podatke deli že zelo dolgo, večinoma uporablja repozitorij Zenodo in pa tudi repozitorij Univerze v Ljubljani. Tule, kot vidite, zelo jasno napiše, kaj točno že v naslovu, kaj točno v bistvu ti podatki zajemajo oziroma k kateri raziskovalni publikaciji spadajo. Potem, dobro, o samem poimenovanju datotek bi lahko kakšno rekli, ampak ne bomo zdaj lahko cepli. Drugač pa vedno doda readme file, sortira jih po datotečnih mapah in pa, kar je tudi zelo, bi rekla, nekak dobro, je, da usporedno daje na voljo tako surove kot analizirane podatke, zato da lahko drugi raziskovalci, da si lahko ogledajo oboje, a ne? Se pravi, in kaj je prišlo neposredno ven iz instrumenta in potem kaj so raziskovalci s tistimi podatki naredili. S tem bi svoj del zaključila. Tukaj le smo pripravili tudi seznam informacijskih specialistov CTK in pa še nekaterih drugih inštitucij. Na nas se lahko obrnete s kakršnimi koli podrobnejšimi vprašanji. Z veseljem vam bomo pomagali. Načeloma načrtov za ravnanje z raziskovalnimi podatki namesto vas ne izdelujemo, lahko pa pregledamo podatke, ki jih boste izdelali vi in vam kakšne stvari svetujemo. Tako da, zdaj bi se pa tudi v imenu vseh, ki so danes govorili na tem dogodku, zahvala za pozornost in pa odprla vprašanje.